Vse člane in članice odbora, vabljene ter ostale prisotne, prav lepo pozdravljam. Pričenjamo 18. redno sejo odbora za izobraževanje, znanost, šport in mladino. Obveščam vas, da je zadržana poslanka Jelka Godec in pooblašča poslanko Anjo Bah Žibert. Potem poslanec dr. Dragan Matič pooblašča poslanca Danila Antona Ranca in poslanka Vesna Vervega pooblašča poslanko dr. Jasno Murgel. Imam še eno. Poslanec Peter Vilfan pa pooblašča poslanca Ivana Krška. To je vse. Sklice seje ste prejeli naslednji dnevni red seje odbora. Prva točka, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o skupnosti študentov, druga obravnava. Druga točka, poročilo o izvedbenem načrtu nacionalnega programa za mladino od 2013 do 2022 za leto 2015. Tretja točka, poročilo o delovanju in poslovanju Nacionalne agencije Republike Slovenije za kakovost v visokem šolstvu NAKVIS za leto 2015. In četrta točka razno. Ker v poslovniškem roku nisem prijela predlogov v zvezi z dnevnim redom, je določen takšen dnevni red seje, kot je bil predlagan s sklicem. Smo pri prvi točki dnevnega reda, to je predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o skupnosti študentov. V zvezi s to točko ste prijeli naslednje gradivo, ki je objavljeno na spletni strani državnega zbora. Predlog zakona z dne 21.4.2016, mnenje zakonodajno-pravne službe z dne 13.6.2016, mnenje vlade z dne 21.6.2016, mnenje Komisije državnega sveta za kulturo, znanost, šolstvo in šport z dne 24.6.2016, gradivo študentske organizacije Slovenije z dne 3.5.2016 ter gradivo študentskega društva Iskra z dne 22.6.2016. V tej točki sem vabila predlagatelja prvopodpisanega poslanca Miho Kordiša, Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, Državni svet, Zakonodajno-pravno službo, Študentsko organizacijo Slovenije. Dodatno pa sem še povabila študentsko društvo Iskra, Računsko sodišče Republike Slovenije in informacijskega pooblaščenca. Odbor bo predlog zakona obravnaval na podlagi 126. člena poslovnika. Rok za vlaganje amandmajev se je iztekel v sredo 22. junija, v poslovniškem roku pa so amandma vložile poslanska skupina Združene levice k 2., 3. in 4. členu ter poslanska skupina SDS k 3. in 4. členu. Amandmaje ste prijeli. Odboru predlagam, da v skladu s tretjo alinejo prvega odstavka 128. člena poslovnika ob koncu razprave glasujemo o vseh členih skupaj. Kdo temu nasprotuje? Ugotavljam, da ne. Pričenjam drugo obravnavo predloga zakona, v kateri bomo odpravili razpravo in glasovanje o posameznih členih predloga zakona. Želi predlagatelj predloga zakona podati dopolnilno obrazložitev k členom predloženega zakona? Ja, izvolite. Kolega Kordiš. Najlepša hvala, predsedujoči. Lep pozdrav vsem zbranim, tako gostom kot poslancem. Za spremembo zakona o skupnosti študentov smo se v Združeni levici odločili na pobudo študentske javnosti. Kot vemo, je celotna slovenska javnost, pa ne samo študentska, lahko že v zadnjih dveh desetletjih pogosto ogorčena nad malverzacijami, ki se godijo v študentskem organiziranju in sem pa tja pridajo v javnost, od tega, da se sporno izvajajo, če ne kar naravnost goljufajo volitve, pa do koruptivnih poslov od nepremičninskih afer in podobnega naprej. V luči zasledovanja tega cilja predlagamo, da se študentsko organizacijo opredeli kot pravno osebo javnega prava. Ne nazadnje zato, ker se študentsko organiziranje financira iz koncesijske dajatve, to je 3,8 % prispevka
študentov iz svojega študentskega dela in kar se nas tiče, gre tukaj za javni denar. Naprej, spremembe zakona o skupnosti študentov podrejajo študentsko organiziranje zakonu o javnem naročanju, podrejajo ga klauzulam o preprečevanju korupcije in ne nazadnje rednim revizijam računskega sodišča. Konec koncu pa se urejajo tudi volitve po zgledu državnih, zato da se zagotovi transparentnost tako organizacije kot tudi financiranja in izvajanja volitev strani oziroma nastopa na volitvah strani posameznih študentskih grupacij. Prepoveduje se financiranje le teh strani političnih strank, strani pravnih oseb in strani državnih organov. Tisti mogoče mlajši del poslancev ste verjetno sami bili priče kdaj kakšnim študentskim volitvami in sami veste, kako se v obdobju študentskih volitev zasuje študente z silno veliko raznoraznega materiala, pa nihče ne ve, od kje sredstva za ta material pravzaprav prihajajo. Dovolj povedno je pa tudi dejstvo, da imajo študentske skupine, ki nastopajo na študentskih volitvah, možnost tudi refundacije stroškov za volilne kampanje, no pa se je to v celi zgodovini zgodilo samo enkrat samkrat, ker je pač v svrho refundacije potrebno razkriti denarni tok in se tu izkazuje zelo močan interes, da se tega denarnega toka za študentskimi volitvami ne prikaže. In ne nazadnje, se v spremembah volitev določa tudi neutralnost visokošolskih zavodov. Toliko neka uvodna beseda, bi se pa že kar vnaprej odzval na določene argumente, ki jih bomo lahko slišali na tej razpravi. Pravna teža teh sprememb zelo jasno govori, da v primeru Vrhovnega sodišča, v primeru Ustavnega sodišča, Upravnega sodišča in tako naprej, to je petletna zgodovina sodne obravnave, ki se zelo jasno nagiba k temu, da je študentsko organiziranje oziroma da so ŠOS in njene pravne oblike in njene organizacijske oblike pravne osebe javnega prava. Na drugi strani pa imamo samo odločbo Ministrstva za finance pa pravno mnenje po naročilu študentske organizacije Slovenije, za katerega je plačala 5000 evrov plus DDV. Skratka, kar se tiče pač strokovnosti in vprašanja sodne veje oblasti, je tukaj zelo jasna, da govori v prid spremembam zakona o skupnosti študentov. Lahko bomo slišali, ne vem, bomo, no, ampak lahko bi se slišalo kritiko o pomankanju javne razprave. Kot rečeno, tukaj imamo 5 let sodne prakse, med študenti so se že v preteklosti odvijale javne tribune, tako da je pač trditev o tem, da javne razprave ni oziroma da obstaja kakšno pomankanje javne razprave, kratko malo ne zdrži, prav tako tudi med drugimi pa se znotraj študentskega organiziranja zelo pogosto javno razpravo kar preskoči v bistveno pomembnejših odločitvah, kot so to na primer spremembe študentske ustave, kot so to na primer vlaganja v sporne nepremičninske posle, kot je to s tem famoznim kampusom in tako naprej. Skratka, javna razprava se odvija se že več let. Gre skozi sodišča, gre tudi med študenti. Lahko se zgodi, da bomo slišali tudi argument neusklajenosti tega zakona. Pri tem se moramo zavedati, da tudi ta argument neusklajenosti v resnici pač ne zdrži zaradi tega, ker se določbam za zagotavljanje transparentnosti in za delovanje proti korupciji podreja organizacijo in njene sporne prakse, ki jo pogosto zastopajo tudi navzven. Tako da argument neusklajenosti kratko malo ne pije vode, zaradi tega, ker so pogosto ravno te študentske strukture, ki se lahko sklicujejo na neusklajenost, tiste, ki se poslužujejo spornih praks. No, vse zadnje, kolegice, kolegi poslanci, pa ne smemo pozabiti, da to, kar je danes pred nami, ni pravni problem, ampak je političen problem. Se pravi, a si želimo imeti študentsko organiziranje transparentno urejeno, kjer volitve potekajo svobodno, demokratično, tajno, brez malverzacije, ali pač želimo študentsko organiziranje tako, kot je dan današnji, oslabljeno,
s funkcionarji, ki nimajo zaupanja svojih lastnih študentov, zaradi tega, ker je pač prestreljeno s koruptivnimi praksami. V skladu s pripombami zakonodajno-pravne službe smo v Združeni levici vložili tudi amandmaje, imam pa pripravljen tukaj še en amandma odbora, ki tem določbam sledi še jasneje in tesneje. Hvala. Hvala lepa tudi vam. Želi besedo predstavnik ministrstva za izobraževanje, dr. Tomaž Boh. Izvolite. Ja, hvala lepa, spoštovane poslanke, spoštovani poslanci, spoštovani drugi gostje. Lepo pozdravljeni tudi v imenu Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Zdaj pred nami, oziroma v gradivu, ki ste ga prejeli, je tudi mnenje vlade k predlogu sprememb zakona o skupnosti študentov, ki ga je vlada sprejela na svoji seji 21.6.2016. Zdaj iz tega samega mnenja izhaja, da vlada ne soglaša s predlogom spremembe zakona o skupnosti študentov. Po definiranju pač študentske organizacije Slovenije kot pravne osebe javnega prava se je skladno z določbo 3. člena zakona ŠOS pravna oseba s pravicami, obveznostmi in odgovornostmi, ki jih določa zakon o skupnosti študentov in njen temeljni akt, pri čemer nadalje študentska ustava v drugem odstavku 2. člena ŠOS in njene organizacijske oblike izrecno opredeljuje kot pravne osebe zasebnega prava. V tem kontekstu je potrebno povedati, da vlada dodaja, da študentska organizacija Slovenije ni ustanovila Republika Slovenija z zakonom, ravno tako ŠOS ne zastopa javnih interesov, ravno tako ŠOS ni financiran z javnih sredstev, temveč gre, kot je bilo že predhodno rečeno, za koncesijsko financiranje pravne osebe zasebnega prava. V tem kontekstu vlada predlaganemu zakonu nasprotuje oziroma z njim ne soglaša, saj meni, da so navedene vsebine, ki izhajajo iz predloga spremembe zakona, urejene že v obstoječih predpisih. Pri čemer pa na tej točki je potrebno poudariti in je potrebno dodati, da na tem mestu vendarle se strinjamo s tem, da je vsekakor potrebno odpreti razpravo, odpreti nadaljni razmislek o strukturi in umestitvi študentskega organiziranja v slovenski družbi, tudi preko širše razprave, ki bo vključevala vse ustrezne deležnike. Zdaj, dejstvo je, kot je pač že bilo izpostavljeno v izhodišču, da neke vrste javna razprava na temo o organiziranosti študentski organiziranosti poteka že daljše obdobje, pa vendar neke strukturirane razprave v tem kontekstu kljub vsemu ni bilo in študentje po našem mnenju, in to je mnenje ministrstva, se morajo dogovoriti o načinu in o definiranju načina svojega predstavljanja v strukturah. V tem kontekstu je potrebno odpreti javno razpravo in morda kot izhodišče bi želel povedati, da smo kot začetek oziroma kot ena izmed stopen v pripravi te javne razprave tudi že na ministrstvu imeli oziroma opravili eno javno razpravo, kjer smo povabili čim širši krog deležnikov z tega področja, kjer se ministrstvo pravzaprav pojavlja kot eden izmed deležnikov oziroma bolj kot nekdo, ki je pripravljen in mora odpreti javno razpravo na tej točki za temeljne dogovore oziroma za temeljna izhodišča in potem seveda v nadaljevanju voditi oziroma podpirati in izpeljati postopke, ki so potrebni pri nadaljnih razmislekih o organizaciji oziroma organiziranju študentskega dela v prihodnje. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam. Želi besedo predstavnik zakonodajno-pravne službe, dr. Samo Divjak, izvolite. Hvala lepa, gospod predsednica. Sem skupaj lep pozdrav. Naše pisno mnenje ste dobili. Na podlagi tega mnenja so bili pripravljeni nekateri amandmaji. Iz samega mnenja bi pa rad nekaj stvari izpostavil. Prvo nas je pravzaprav malce presenetilo, da je zakon, ki ima 7 členov, dobil kar 20 strani pripomb. To z vidika ustvarjanja zakona ni dobro. Drugo, kar pa bi rad povedal, je pa tisto vprašanje, ki se vse skozi vleče, to je pa vprašanje, ali gre za osebo javnega prava ali za osebo zasebnega prava. V našem pisnem mnenju smo povedali, da nekih generalnih za vse veljavno kriterijev ni, da so se ti kriteriji izoblikovali deloma v doktrini, deloma pa tudi preko odločitev bodi si v okviru upravnih sporov, bodi si tudi v okviru ustavno-sodnih sporov.
V zvezi z nekaterimi vprašanji, ki se tukaj pojavljajo, bi morda opozorili še na en člen iz nove ustave študentske, in sicer 67. člen, ta pravi: organizacijske oblike študentske organizacije Slovenije delujejo v interesu razvoja in napredka univerz, lokalnih skupnosti, širše regije in Republike Slovenije, potem pa dodajo predvsem pa v korist študentov oziroma mlade populacije. Se pravi, ti interesi, za koga delajo, so dokaj široko opredeljeni v tem aktu študentske organizacije. Glede narave sredstev, s katerimi razpolago oziroma teh prihodkov, lahko ugotavljamo, da je sodišče v eni ali dveh odločbah posebej zapisalo, da so tudi ti koncesijski prihodki, da imajo naravo javnih sredstev. Toliko za enkrat. V zvezi z amandmaji bi morda samo toliko še povedal. Amandma, ta spremenjena amandma, ki ga je vložila poslanska skupina SDS, bi morda oziroma verjetno v prvem delu, tem, kjer se nanaša na pravna sredstva, bilo potrebno malce preoblikovati. Seveda bi bilo tukaj dobrodošlo, če bi dobili tudi informacijo o tem, katera pravna sredstva so predvidena po vaših po internih aktih študentske organizacije do trenutka, ko bi se lahko govorilo o upravnem sporu. Zaenkrat toliko. Hvala lepa, predsednica. Hvala lepa tudi vam. Zdaj pa dajem še besedo predstavniku državnega sveta, dr. Zoran Božič, izvolite. Hvala za besedo, spoštovana gospa predsednica, spoštovane kolegice poslanke, spoštovani kolegi poslanci, predstavniki ministrstva in vsi vabljeni, seveda posebej predlagatelj. Torej, Komisija Državnega sveta za kulturo, šolstvo, znanost in šport je na dveh sejah obravnavala ta predlog zakona in na koncu smo se odločili, da predlog podpremo. V imenu vlade je predstavljal njeno stališče gospod dr. Stojan Sorčan, generalni direktor direktorata za visoko šolstvo, ki je na prvem sestanku poudaril, da se oni študentsko organizacijo Slovenije dobro razumejo, da v redu sodelujejo, in na drugem sestanku je pa, tukaj se ponavzujem na gospoda doktorja Tomaža Boha, vendarle rekel, da prihajajo do spoznanja, da stvari niso tako idealne in da bo treba očitno po neki temeljiti javni razpravi stvari vendarle na določen način tudi na zakonski ravni urediti. Tukaj nadaljujem. Namreč komisija je potem seveda menila, da zakon je praktično iz leta 1994. Ne, se pravi, imamo že 22 let ta zakon, medtem ko se je pa študentska ustava oblikovala kasneje in tudi spreminjala, in smo mnenja, da glede na 20-letno obdobje so se stvari pravzaprav razvijale, spreminjale, dobivale novo podobo in da bi morala seveda temu logično slediti tudi zakonodaja. Slišali smo argumente predstavnika, predsednika študentske organizacije Slovenije, gospoda Klemena Balanča, in seveda tudi izvornega predlagatelja študentskega društva Iskra, in mi menimo takole. Dejansko ključni problem, ali je študentska organizacija Slovenije pravna oseba zasebnega prava ali pravna oseba javnega prava. Predstavnik ministrstva je rekel, da se oni sklicujejo na odločbo ministrstva za finance, pri čemer nas to seveda ni prepričalo, glede na to, da je šlo za več odločitev sodišč, kot vemo, tretje veje oblasti, ki v tem primeru po našem mnenju seveda so morodajna, torej se nagibavno k odločitvi. In tudi gospod predstavnik zakonodajno-pravne službe državnega zbora je jasno povedal, da tukaj stvari niso tako jasne, ampak da gre tudi za neke vrste praksko. Skratka, mi smo se nagibali k mnenju, da dejansko te odločitve sodišč kažejo, da gre za javno, za pravno osebo javnega prava. Predstavnik študentske organizacije Slovenije je navedel argument, da je to pomembno za njih, da so, če rečemo, zasebniki iz tega stališča. Če bi bili pravna oseba javnega prava, bi dobili nadzornike, ki bi jih postavila država. S tem bi se avtomatično zmanjšala njihova avtonomija. To zveni seveda logično, ampak če pogledate, tudi vsaj tri slovenske univerze, ki jih je ustanovila država, vemo, katere tri so, so seveda javne osebe javnega prava, imajo seveda nek nadzor države
in seveda zadeva funkcionira kolikor toliko, ker so stvari seveda pregledne. Ne, se pravi, avtonomija univerze, ki jo seveda več ali manj, ne v celoti, ampak več ali manj se upravičuje teh treh univerz, plus ene nedržavne, pa seveda je po našem mnenju predvsem v sebinskem smislu. Financirane so v pretežni meri tako ali tako od države. Ne, se pravi, ta argument, da se bo s tem zmanjšala avtonomija, nas ni prepričal, po drugi strani smo pa menili, da je pa zelo pomembna in nujna pravzaprav transparentnost delovanja take organizacije, maksimalna transparentnost in kolega je celo rekel, česa se pa seveda predstavniki študentske organizacije Slovenije pravzaprav bojijo. No in z tega prehajam koncu. Smo se potem odločili, da pravzaprav ta predlog pravzaprav podpremo in zdaj smo slišali, da po stališču, po mnenju vlade, študentska organizacija Slovenije ne zastopa javnih interesov. Če se spomnite, gospod predsednik Ustavnega sodišča Miroslav Mozetič je v eni nedavnih odločb rekel, odloča večina, ja kdo pa, ne, za božjo voljo, ja. A to niso javni interesi. Se pravi, imamo javne univerze, študentska organizacija deluje pač kot neko telo znotraj javnih univerz in to zdaj ni javni interes, ja čigav pa. Seveda je to eminentno javni interes, kar počnejo in ključno je pa seveda tudi to, ker je to pravzaprav monopolna organizacija, ki nima konkurence, vemo pa, kaj konkurenca v današnjem seveda globaliziranem svetu pomeni, ker pokriva dejansko celotno Slovenijo. Ne? Se pravi, da je izjemno pomembno, da vi, oziroma da mi vsi skupaj opredelimo to organizacijo dejansko kot javno osebo, se upričujem, pravno osebo javnega prava. Da to je ključni argument in zato, če sklenem, naša komisija absolutno podpira ta predlog zakona, čeprav ga je dala opozicija, ne vemo, kako se bo išlo, ampak spoštovanim kolegom in kolegicam poslancem polagam na srce, da če danes tega ne podprete, pa vsaj v prihodnosti, da dejansko gremo na to, da v prihodnosti to čimprej uresničimo. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam. Zdaj pa prehajamo na razpravo in glasovanje o posameznih členih predloga zakona. Odpiram razpravo v prvem členu. Prvi se je prijavil kar predlagatelj, kolega Miha Kordiš. Hvala za besedo. Bi se rad odzval na izvajanja strani vlade, ki so se pač osredotočila predvsem na pomankanje javne razprave. Kot sem že dejal, tukaj imamo 5 let sodne prakse, ki zelo jasno posega v javni prostor in kar se mene kot predlagatelja tiče, pade v rang javne razprave. Tu imamo celo serijo javnih tribun, ki se je zgodila med študenti, ne nazadnje pa ni nobena skrivnost, da je študentsko telo silno nezadovoljno s svojimi lastnimi predstavniki, kar ne mara še najbolj v študentski organizaciji Univerze v Mariboru in študentske univerze organizacije na Primorskem izražajo s tem, da se volitev kratko malo ne udeležujejo. Včeraj je zaokrožila, ne vem kaj je to projekta, spletna stran, je skupine. Danes je nov dan, kjer so zelo jasno zapisali, da se zaradi tako nizke udeležbe in apatije študentov ob vseh malverzacijah, ki se dogajajo v študentski organizaciji Univerze na Primorskem, da se je nehala volilna udeležba tam, kaj celo beležati. Skratka, volilne udeležbe niti ne beležijo več. Po drugi strani pa vlada tukaj zauzema silno hipokritsko pozicijo. Vemo, da je pred kratkim upeljala glavarinsko financiranje visokega šolstva, to se je izpeljalo popolnoma mimo javne razprave, no danes bi pa tukaj terjali javno razpravo o študentskem organiziranju, čeprav so stvari jasne, čeprav ta javna razprava dejansko poteka in je potekala in to je pač, oprostite, popolna hipokrizija. Kar se tiče pa tega natisnjenega pisnega mnenja vlade, pa takoj na prvi strani lahko zasledimo, da se vlada sklicuje na opredelitev študentske organizacije Slovenije in njenih organizacijskih oblik kot pravne osebe zaslednega prava. Pri tem gre pa tukaj popolnoma mimo vse sodne prakse, ki temu mnenju nasprotuje in ki sem jo že omenil. In ne nazadnje, na drugi strani mnenja vlade na zelo hitro zbode oči
neka kontradikcija, ker na enem mestu vlada trdi, da študentska organizacija Slovenije ni financirana iz javnih sredstev, na dva odstavka kasneje pa najdemo zapis, da je študentska organizacija Slovenije porabnik javnih sredstev. In pač tako mnenje vlade zame ni nekaj sila merodajno, ker se mi zdi, da je zelo šlampasto napisano. Ob kakšni drugi priložnosti vam predstavnikom vlade polagam na srce, da se ne mara nekoliko bolj potrudite. Bi bilo pa smiselno na tej točki dati po mojem še mnenje besede, mislim, še drugim vabljenim. No, hvala. Hvala lepa. Vsi, ki ste bili vabljeni, se kar prijavite besedi. Mislim, da se je prvi prijavil predstavnik študentske organizacije Slovenije. Zaradi magnetograma, če se lahko vsak od vabljenih predstavi. Izvolite. Najlepša hvala za besedo, Klemen Balanč, predsednik študentske organizacije Slovenije. Spoštovane poslanke in poslanci, glede na to, da smo v zadnjih tednih priča sistematičnem oblatenju študentske organizacije Slovenije, bi za začetek predstavil zgolj nekaj dejstev o študentskem organiziranju. ŠOS je krovna organizacija študentk in študentov, ki deluje kot nekakšen sindikat, zagovornik študentskih interesov. Skupaj z predstavniki države sooblikujemo zakonodajo na področju visokega šolstva, sociale in pa na drugih področjih, ki se tičejo življenja študentov. Vsako leto organiziramo vsaj eno strokovno konferenco, bodi si z področja kakovosti visokega šolstva, bodi si z področja socialnega položaja študentov. Sodelujemo pri izvajanju raziskave Euroštudent, usposabljamo evalvatorje za NAKVIS, mednarodno se povezujemo v Evropski študentski zvezi. Letos pa organiziramo največjo evropsko konferenco o kakovosti visokega šolstva. Študentske organizacije v univerzitetnih središčih nudijo študentom subvencionirane jezikovne, izobraževalne, športne tečaje, strokovne ekskurze, kulturne dogodke, brezplačno pravno in pa psihološko svetovanje, enkratne denarne pomoči socialno šibkejšim, sofinancirajo delovanje preko 400 študentskih društev. Prav tako pa pod ŠOS spada 51 študentskih klubov, ki so predvsem v manjših krajih nosilci lokalnega dogajanja za mlade. Vse študentske organizacije skupaj pa na letni ravni z temi sredstvi organiziramo več kot 3000 projektov za mlade in pa za študente. Za zakon, ki ga imate danes pred vami, smo študentski organizaciji Slovenije izvedeli iz medijev. Zakon je bil pripravljen na nedemokratičen način, brez sodelovanja izvoljenih študentskih predstavnikov, brez razprave v študentski javnosti, zato bo tudi zakon predvideva določene ukrepe, ki bojo imeli nepredvidljive posledice, predvsem pa zaradi tega, ker se težave, ki jih vidijo predlagatelji, izhajajo zgolj iz ene entitete, iz ene organizacijske oblike v Sloveniji, pa jih imamo, oziroma znotraj ŠOS-a pa jih imamo 54. Tako nedemokratično pripravljanje zakona se nam zdi absurdno. To je tako, da bi ena majhna frakcija znotraj sindikatov vložila zakon o sindikalnem delovanju, ki bi popolnoma na glavo postavil celotno sindikalno organiziranje brez predstavnikov kogarkoli iz drugih sindikatov. Je pa seveda potrebno ta zakon postaviti tudi v primeren kontekst. Oktobra potekajo na ljubljanski študentski organizaciji volitve, to je organizacija, na kateri so aktivni pobudniki tega zakona. In ocenjujemo ta zakon, ocenjujemo kot del predvolilne kampanje, tudi sami pobudniki so na Facebooku že napisali, da se je kampanja za študentske volitve že začela. Njihov namen pa je predstaviti oziroma ustvariti percepcijo, da so študentske organizacije skorumpirane, da bi se tako kot njihova krovna organizacija Združena levica lahko pozicionirali kot odrešeniki slabega sistema, kar pa seveda razumemo. Njihove politične motive študentske organizacije namreč predstavljajo dobro platformo za nagovarjanje mladih in za promocijo določenih političnih ideologij, proti čemur pa se v študentski organizaciji oziroma vseh študentskih organizacijah borimo že od samega začetka, se pravi, da ne bi študentske organizacije bile pod vplivom političnih podmladkov. Zato je tudi
Celotna kampanja za tem zakonom bo temeljena na demagogiji in pa na populizmu. Seveda pa namerno pobudniki pozabljajo na določena dejstva, kot so, da sta krona akta študentskega organiziranja Zakon o skupnosti študentov in pa študentska ustava. Vse študentske organizacije imajo svojo nadzorno komisijo, nadzorna komisija na krovni študentski organizaciji pa vsako leto pregleda vsa letna poročila, vse transakcije in izvaja procese tako posrednega kot neposrednega nadzora in tudi, če ugotovijo, da je prišlo do kakšnih nepravilnosti pri delovanju, izreče sankcije. Že sedaj smo študentske organizacije zavezanci za dostop do informacij javnega značaja. Sleherni študent lahko s pisno prošnjo dostopa do vseh informacij, do vseh transakcij, ki se dogaja na študentski organizaciji. Primer tega je tudi ravno pred kratkim bil na ŠOS-u in pa na študentski organizaciji Univerze v Ljubljani, kjer smo posredovali za več kot 2 gigabajta podatkov vsa finančna poročila vseh organizacij od leta 2008 do 2015. In kljub temu, da je Ministrstvo za finance 2009 odločilo, da nismo zavezanci v skladu z zakonom o javnem naročanju, smo ta določila vnesli v naše akte. In že sedaj moramo zbirati 3 ponudbe, vsi večji posli pa grejo v potrjevanje skupščinam, katerih seje so javne, prav tako so zapisniki javno objavljeni, ponekod se seje tudi snemajo in se objavljajo na spletu. In prav tako smo že po sedajšnji zakonodaji možni revidiranci računskega sodišča in računsko sodišče je to pristojnost izvršilo na zadnje 2012 in pa 2014. Prav tako vas smo s predstavniki računskega sodišča sedeli včeraj na sestanku, danes pa smo jim poslali pobudo, da naj nas pregledajo. Kot sem že omenil, pobudniki zakona delujejo na eni izmed študentskih organizacij, na eni izmed 54-ih. In v bistvu je glavni kamen spotike tukaj nasprotovanje projektu študentski kampus. Seveda zavajajo, da je bil študentski kampus ne vem koliko krat preplačan, ampak zemljišče, na katerem danes tudi sicer še nedokončan kampus, je bilo kupljeno po 3-krat nižji ceni, kot pa je ocenila Geodetska uprava Republike Slovenije. Tako da v svoji osnovi gre pri tem konfliktu za razlike v mnenju, katerim projektom znotraj študentskega organiziranja se naj namenja sredstva. In v bistvu smo naravno zgroženi, koliko enega blata se zliva v zadnjih tednih po študentskih organizacijah, ki ga je sproduciralo 30 študentov, ki se potegujejo za nastop na volitvah oziroma za dober rezultat. In preko teh dejstev ne vidijo, ampak samo ponavljajo parole, ki se dobro slišajo. Primer takih parol je tudi portal, ki ga je omenil poslanec Kordiš in z katerega mislim, da je večina poslancev prejela tudi maile, kjer je polno neresnic in pa poresnic in pa zavajanj med drugim, da se ne upravljajo revizije, pa je študentska organizacija Univerze v Ljubljani, o kateri je govora, pri mednarodni hiši Interbilanc Audit naročila neodvisno zunanjo revizijo za leta 2014, 2014 in 2015. Revizija ni ugotovila nobenih nepravilnosti. Tako da ponavljam, študentske organizacije že danes delujejo transparentno. Vse odločitve, vse pogodbe se sprejemajo na javnih sejah. Že smo zavezanci po zakonu o dostopu do informacij javnega značaja, že nas lahko revidira računsko sodišče. Glede na to pa, da je prihajalo do razno raznih obtožb, smo na ŠOS-u, na krovni organizaciji sprožili proces pregleda konsistentnosti naših aktov, kjer smo ugotovili, da ena izmed organizacij nima skladnega dostopa do informacij javnega značaja, za kar smo jih pozvali, da to spremenijo. K temu procesu pregleda naših notranjih aktov pa smo povabili tudi pobudnike tega zakona, ampak so sodelovanje pri tem procesu odklonili. Za na konec bi še povedal, če so državne institucije mnenja, da je potrebno na novo pripraviti pravno podlago za delovanje študentskih organizacij, smo v ŠOS-u pripravljeni sodelovati pri iskanju dobrih rešitev, ampak po demokratični poti, po poti vključevanja, brez populizma in pa sistematičnega blatenja. Najlepša hvala. Hvala lepa tudi vam. Te besedo, izvolite, če se lahko... predlagatelj, samo trenutek. Miha Kordiš, izvolite. Najlepša hvala za besedo, predsedujoče. Ja kot predlagatelj moram intervenirati. Se ne vem čisto točno, kje bi pravzaprav začel. Poglejte, države ne moramo
zrihtati pa narediti boljše spremembom enega zakona. Študentsko organiziranje, ki pa je država v državi, pa to lahko storimo. In to lahko storimo pač danes in to navkljub ihtavim obtožbam, da gre pač za diskreditacijo, za blatenje in ne vem kaj še vse. Mislim, to so pač res nizkotne poteze za ta državni zbor in za obravnavo na tem odboru. Prav tako se je pojavila strani predstavnika študentske organizacije Slovenije trditev, da gre za ustvarjanje percepcije o skorumpiranosti študentskega organiziranja. Mislim, to ni percepcija. Študentsko organiziranje je skorumpirano. To je dejstvo. Je pa tudi dejstvo, da je nemara res njegov najbolj skorumpiran del študentska organizacija Univerza v Ljubljani, na katero se predsednik študentske organizacije Slovenije tudi sklicuje, kot da cel zakon gradi samo na študentski organizaciji Univerze v Ljubljani. Pa pogledajte, tudi če bi bilo to res, sam govorec in predstavnik študentske organizacije Slovenije je deloval v izvršni veji točno tega najbolj spornega, najbolj skorumpiranega dela študentskega organiziranja. Kar se tiče interni nadzor ne funkcionira. Mislim, vsi vemo, da v študentskem organiziranju pri nas marsikaj ne štima. Študentje vedo, da v študentskem organiziranju v njihovih lastnih organizacijah marsikaj ne štima. Če bi bilo vse tako, kot zatrjujejo predstavniki študentske organizacije, potem mi danes ne bi sedeli tu in se pogovarjali o tem, da je potrebno nekaj ukreniti. Bi pa rad izpostavil še naslednje. Najbolj zdrav in najbolj plodovit del študentskega organiziranja pri nas so študentski klubi, zvezaški in tako naprej. In ta zakon jih v resnici v ničemer bistvenem ne zadeva. Kar se tiče pa same avtonomije, poglejte, če razumemo avtonomijo študentskega organiziranja kot avtonomijo finančnih in volilnih malverzacij, ki mimo grede ni omejena samo na en segment študentskih organizacij univerz, ampak je pač razpasla od Primorske do Maribora z Ljubljano v mes, potem ja, to avtonomijo naš predlog sprememb zakona o skupnosti študentov mogoče ne popolnoma odpravlja, jo pa vsekakor na veliko omejuje. Če pa razumemo avtonomijo kot svobodo stališč in delovanja študentskega organiziranja, pa ta ostaja nedotaknjena. Prav tako ne drži popolnoma, da je študentska organizacija deluje kot sindikat. Mislim, članstvo v sindikatu je prostovoljno, študentsko organiziranje, v študentsko organizacijo pa so vključeni vsi študenti, ki jo ne nazadnje financirajo tudi skozi svoje študentsko delo v višini 3,8% od bruto vrednosti vsake napotnice. In tudi po zakonu o skupnosti študentov more ŠOS skrbeti tako za kvalitetno preživljanje prostega časa študentov, kot tudi za politično zastopstvo študentov. Kar hočem reči je, da ne gre za klasičen sindikat, ker če bi šlo za klasičen sindikat, potem bi trditev, da gre za pravno osebo zasebnega prava, tako kot je to pač pri sindikatih vsekakor zdržalo. To na te točke. Hvala. Hvala lepa. Izvolite. Če se lahko predstavite, prosim. Seveda, ja. Najprej bi se zahvalil za povabilo. Sem Jura Novak, član študentskega društva Iskra in tudi poslanec v študentskem zboru ŠOV v Ljubljani. Začetek bi najprej povedal, v bistvu, zakaj smo se študenti Univerze v Ljubljani odločili za v bistvu ta dost močan korak, da smo posegli po spremembi zakonodaje. Pač mi smo nastali študentsko društvo Iskra leto 2012, da bi v bistvu reformirali delovanje študentske organizacije Univerze v Ljubljani. Žal smo pri tem naleteli na gluha ušesa in smo bili zato leta 2014, decembra 2014, primorani razpisati prvi študentski referendum. In tega referenduma se je udeležilo 6200 študentov in 95% študentov je bilo za predlagano reformo. In to, kar imamo danes na mizi ta zakon, v grobem smo že napisali tudi v nov statut ŠOV v Ljubljani, ki smo ga pač predlagali na referendumu. Žal je pač problem s tem referendumom bil, da je bil kvorum postavljen na 9000 glasov, torej če bi še 3000 študentov prišlo in glasovalo proti, bi bila ta reforma sprejeta. ŠOS in ŠOV Ljubljani je aktivno pozival k bojkotu tega referenduma, tako da jasno je, kdo se boji javne razprave tukaj. Ne? In pač zadnji žebel v krsto po kakršnikoli javni razpravi so po našem mnenju na ŠOV Ljubljani zabil
spomladi tega leta, ko so recimo v sam statut še v Ljubljani zapisali, da so oni pravno osebo sui generis. Za kakšen pravni nesmisel gre? Upam, da vsi tukaj prisotni pravniki vejo, ampak pa zadeve so čist nerealne, kar se tiče argumentirane razprave. Zdaj, če smem, bi najprej odgovoril na v bistvu na očitke MIZŠ-ja po pomankanju javne razprave. Torej, pač, glede na ta referendum je že očitno, da do neke javne razprave prišlo in da študentje imajo neko zelo močno mnenje o tem. Ne? Res je, bili smo na sestanku na ministrstvu z gospodom Sorčenom, kjer so bili tudi predstavniki ŠOS-a, ampak tam smo bili predvsem deležni ad hominem diskreditacije študentskega društva Iskra in njegovega delovanja. In potem, ko smo posnetek tega sestanka, ki naj bi bil javna razprava, naložili javno na YouTube, nas informacijska pooblaščenka pozvala, da smo kršili določila ZDJZ in da moramo posnetek umakniti. Ampak, če bo javnost poslušala ta posnetek, boste videli, s kakšnimi zadevami operiramo študentje in kako močno mi zaše bran tukaj interes ŠOS-a in ne študentov. Nadalje bi nekaj še rekel o tem, da je ŠOS poslal 20 strani pripomb. Pač tukaj gre za to, da volumen ni enako vsebina, ker oni so v bistvu v teh 20 stranih samo prekopirali pravno mene gospoda Trpina, ki smo že slišali, da je pač dobil za to zadevo 5000 evrov plus DDV. Kar se tiče nadzora države, ni nobene pravne podlage, da bi država imenovala nadzornike. Poznamo zakon o zavodih, kjer je jasno definirano, kako in na kakšen način lahko država imenuje nadzornike. In tega v tem zakonu nismo spreminjali, tako da ti očitki so popolnoma izmišljeni. Kar se tiče pravne subjektivitete, ker smo študentje, malo bolj študiozno pristopili, ne, pa bi prebral recimo sklep Ustavnega sodišča Republike Slovenije iz leta 2008, ko je študentska organizacija Univerze v Ljubljani leta 2008 dala pobudo za začetek postopka za oceno ustavnosti zakona o računskem sodišču. In tukaj v obrazložitvi v drugi točki piše, pobudnica vlaga tudi ustavno pritožbo zoper sklep računskega sodišča, naveden v izreku, s katerim je to zavrnilo ugovor pritožnice zoper sklep o izvedbi revizije. Meni, da je oseba zasebnega prava, zato na računsko sodišče pri njej ne bi bilo pristojno izvajati revizije. In tukaj bom še prebral citat, da ne bom predolgi. Pobudnica očita, da vsebina pojma oseba javnega prava v zakonu ni dovolj jasno določena, vendar je računsko sodišče ugotovilo vsebino tega pojma z uporabo ustaljene metode razlage pravnih norm, sistematična razlaga in ga v tej vsebini tudi uporabilo. Ker je vsebino izpodbijanja določbe z njeno razlago mogoče ugotoviti, so očitki v njeni neskladnosti z drugim členom ustave očitno neutemeljeni. Torej, pač imamo mnenje oziroma sklep ustavnega sodišča. Moje osebno mnenje je, da je tukaj pač ŠOS kar zelo predrzen, da si upa vlagati ustavne pritožbe. Ne? Nadalje bi sem še prebral jedro in izsek odločitve upravnega sodišča iz leta 2011, ki v jedru pravi, študentske organizacije Slovenije in njene organizacijske oblike so osebe javnega prava, zato so zavezanke za posredovanje informacij javnega značaja. Zanimivo tudi motor piše, citiram, primarno tožeča stranka sicer res ne uveljavlja in skrbi za interese študentov, vendar pa je tudi v interesu javnosti nasploh, da je za uveljavljanje interesov študentov ustrezno poskrbljeno. Vse navedeno po presoji sodišča vsekakor kaže na to, da je tožeča stranka pravna oseba javnega prava, v prid temu pa govorijo tudi ostali zgoraj navedeni kriteriji, ki jih je treba uporabiti pri opredelitvi pravne osebe kot osebe javnega prava. In še kar se tiče odločbe ministrstva za finance iz leta 2009, glede odločbe ministrstva za finance Republike Slovenije, na katero se sklicuje tožeča stranka v tožbi, pa sodišče ugotavlja, da navedena odločba temelji na določilih ZJN-2 in ZJN v ETPS, ki pa ne predstavljata materialno pravne podlage v obravnavnem upravnem sporu. In to je reklo upravno sodišče 2011. Potem imamo še sodbo Vrhovnega sodišča iz 2011, upravnega iz 2013, upravnega iz 2014 in še enega in še eno odločbo Vrhovnega sodišča iz leta 2015, ki vse potrjujejo, da je ŠOS in študentska organizacija Univerz, da so pravne osebe javnega prava. Tako da, če že ni bilo javna razprava, bi se vprašal, kako sploh lahko imamo javno razpravo o odločitvah sodišč. Nadalje bi se v bistvu navezal na naše želje po transparentnosti, ki se kaže v tem, da bi ŠOS zavezali določilom zakona o javnem naročenju. Pač jasno je, da če študenti ničesar ne skrivamo in da če gre za javna sredstva, da bi morali biti podvrženi določilom ZJN-ja. In meja za ZJN je 20 000 evrov. In noben projekt
razen največjih mahinacij, ki so se zgodile, ne pade nad to mejo. Tako da tukaj kakršnikoli učitki, da s tem posegamo v neko operativno sposobnost ŠOS ali študentskih organizacij lokalnih skupnosti, enostavno ne vzdrži. Kar se tiče samih protikorupcijskih klauzul, pa tudi pač menimo, da te enostavno morajo biti, če gre za javna sredstva. Zdaj bi se pa še malo dopolnil poslanca Kordiša. Tukaj je tudi recimo vlada pozabila dopisati, da ne gre sem za koncesijsko financiranje pravne osebe, ampak se ŠOS financira tudi po določilih ZUJF-C. Tako da očitno ministrstvo za ŠOS sploh ne ve, na kak način se ŠOS financira. Na koncu bi pa še v bistvu odgovoril na vse očitke gospoda Blanče in ŠOS-a. Najprej bi v bistvu povedal, da ta argumentacija, ki je bila predstavljena, sploh ni vsebinsko skladna s točko dnevnega reda, ker če se ŠOS navzven predstavlja oziroma če je z vlado v dobrih odnosih, to ne pomeni, da znotraj zadeve štimajo. To, da smo recimo, da so oni izvedli iz medijev, da je šlo za nedemokratičen proces, lahko samo pravim, da pač seveda, kako pa mi vedno iz medijem izvemo za največje afere. Kar se tiče volitve, da so volitve oktobra in da gre pa za volilno kampanjo, bi sem rekel, da smo pozvali vse študente na Facebooku, naj se nam pridružijo in naj dajo svoje predloge. Tega ni ŠOS, ne šel v Ljubljani in nihče ni tega še javno storil. Kar se tiče političnih motivov, se sploh ne bi oziroval. Kar se tiče diskreditacije zavoda Danes je nov dan, bi sem rekel, da so zmagali na Googlevem razpisu, kjer so dobili, mislim, da celo 100.000 evrov za svoje projekte, tako da kdo je bolj uspešen na projektih, mislim, tukaj kot argument lahko upoštevamo to, kdo je uspešen na projektih, naprimer ŠOS, oziroma vsaj ŠOS v Ljubljani, ni v svojih 22 letih dobil enega javnega razpisa, s katerim bi financiral projekt. Pa vsako leto operirajo z milijonskim proračunom. Pa nimajo enega človeka, da bi en razpis napisal. Kar se tiče tega, da je študentska ustava krovni akt ŠOS, seveda je, ampak je pač v nasprotju s pravno prakso Republike Slovenije. Kar se tiče tega, da ima ŠOS nadzorno komisijo, seveda jo ima, ampak pač ne deluje. In mi smo recimo gospoda Klasinca, direktorja, prijavili, ker 3 leta ni imenoval revizorja še v Ljubljani, smo zbrali 300 podpisov študentov, jih poslali z upisnimi številkami, kar je tudi že kršenje določil ZDIZ-ja, ampak smo storili korak več, kar je proceduralno piše v študentski ustavi in internih pravilnikih. In je nadzorna komisija ŠOS-a rekla, da pobuda ni v skladu z pravilniki, ker nismo priložili originalnih potrdil o upisu. To je približno tako, kot da bi šel na volitve, državna pa bi moral svoj rojstni list prinesti. In čeprav niso bile dosežene vse postopkovne zahteve, bi oni vsem lahko sami pogledali, zakaj Klasinc ne imenoval revizorja. In kot smo slišali, na konc ga je, ampak problem je v tem, da so pozabili omeniti, da s to revizijo ni bila preverjena namembnost porabe sredstev, ampak samo računovodski izkazi, kar je približno enako, kot da revizije ni. Kar se te tiče ZN-ja, da ŠOS že ZN uporablja, tukaj imam pravilnik o nabavi študentske organizacije Slovenije, ki vsebuje 10 členov z prehodnimi, s končnimi členi vrat. ZN ima pa 120 členov in tukaj recimo piše v 5. členu zbiranje ponud. Nad 1000 evrov se izbere najboljšega ponudnika na podlagi pridobitve najmanj 3 ponudb, kar je res. In v 6. členu piše, da zbiranje ponud pred izbiro najugodnejšega ponudnika lahko poteka v obliki razpisa, ki mora biti objavljen na spletni strani ŠOS. In v 3. točki piše, razpis je obvezen v primeru investiranja v osnovno sredstvo ali vzdrževanje osnovnih sredstv na 20.000 evrov. Ampak tukaj v tem pravilniku ni nobene določbe o tem, na kak način poteka ta razpis. Tako da, zato se bi mi želeli za eno uvesti, ker v 88. členu, 105. členu zelo jasno določa, da mora biti javno odpiranje ponud, da mora biti, da ima nadzor na tem državna revizijska komisija in tukaj pač gre sem za en poskus prikazovanja boljšega stanja, kot je v realnosti. Kar se tiče revizije v letih 2011 in 2014, ti dve reviziji seveda niste pregledovali poslovanje ŠOS, ampak je šlo za revizijo o fiktivnih upisih in revizijo o financiranju referendumske kampanje zakona o malem delu. In zadnja revizija poslovanja ŠOS je bila opravljena leta 2003.
kar se tiče tega, da v bistvu zadnjih par let vlečemo ŠOS po medijih, ne, gre se za to, da že v zadnjih 22 letih se ŠOS vleče po medijih. In očitno je, da ni Iskra ne prva, ne zadnja skupina, ki to dela. In očitno je, da obstajajo neke resne interne probleme na ŠOS, ki jih študenti očitno žal ne moramo rešiti, čeprav smo vedno konstruktivni. Tako da na koncu bi pa seveda še ovrgo navedbo predsednika, da smo odklonili sodelovanje. Seveda ga nismo. To je popolna laž in na vse povedano je očitno, da vi odklanjate sodelovanje s komerkoli že zadnja 22 let. Povabili ste nas samo k spremembam nekih internih pravilnikov, potem, ko je pač že vam voda tekla v grlo, ampak očitno je, da se tudi internih pravilnikov ne držite. Tako da prosim, lahko se usedemo pa spremenimo zakon, ampak danes pa prosim, da spremenimo čisto osnovne demokratične cilje oziroma pravno podlago za to, da sploh ŠOS lahko, sploh lahko rečemo, da je demokratična organizacija. Hvala. Pa tudi vam. Zdaj od vabljenih, zdaj oba predstavnika ste dobila besedo. Želim vedeti, bi še kdo od vabljenih pristopil k besedi. Izvolite. Dobar dan, Stojan Sočan, ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. Želel bi samo pojasniti, da gradivo, ki ga imamo danes na mizi, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o skupnosti študentov ni bil v javni obravnavi. Obstoječi 7. člen zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o skupnosti študentov seveda nalaga državnim organom, da zagotavljajo sodelovanje predstavnikov študentske organizacije Slovenije pri obravnavi vseh zadev, ki urejajo vprašanje ekonomske in socialne varnosti študentov ter drugih področij, ki vplivajo na njihovo delo in življenje. Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport je po prijemu tega gradiva organiziralo prvo javno razpravo. Zato, ker v nadaljevanju tega 7. člena ravno tako piše, da pred določanjem predlogov zakonov, se pravi predlogov zakonov in drugih odločitev se področji iz prvega odstavka tega člena, ki sem ga prej navedel, je potrebno obvestiti študentsko organizacijo Slovenije in obravnavati ten sprejeti stališča. Ministrstvo je organiziralo javno razpravo z vsemi deležniki, z visokošolskimi zavodi, samostojnimi visokošolskimi zavodi, javnimi univerzami, zasebnimi univerzami, ŠOS-om, povabili smo predlagatelje tega zakona z predstavniki študentskih domov, z predstavniki Centra za mobilnost in z predstavniki NAKVIS. O tej tematiki smo razpravljali in razprava je šla v smer, kot je bila povedana v vladnem gradivu. Simpatiziramo z vprašanji, ki jih odpira ta zakon, vendar želimo, da se študenti o vprašanjih samo organizacije dogovorijo najprej sami. Ministrstvo v tem smislu nima nikakršne pravne, niti moralne pravice, da posega v način samoorganiziranja. Zato seveda želimo, da diskusija poteka najprej znotraj študentskega telesa in vprašanja, ki so seveda na mizi, vsaj nekatera, menimo, da lahko verjetno, tako kot so rekli tudi predstavniki ŠOS-a, verjetno lahko izboljšamo v obstoječem zakonu. Vendar menimo, da vprašanja malverzacij, goljofij in ostalih grdih reči, ki so bile danes izrečene, se lahko urejajo z drugimi zakoni, s kazenskim zakonom in z ostalimi pravili, ki seveda pripovedujejo konflikt interesov, korupcijo in tako naprej. In ob tem bi seveda, in zaključujem seveda mojo diskusijo z ogorčenjem vseh deležnikov, ki smo na razpravi o tem zakonu na ministrstvu bili, ko smo naslednji dan videli, da je bila javna razprava,
javna razprava, se pravi razprava, ki smo jo organizirali na ministrstvu, nezakonito posneta in posredovana javnosti. Nihče od deležnikov se seveda ne sramuje, niti ne zanika katerekoli besede, ki je bila izrečena na razpravi. Vendar menimo, da z nezakonitimi sredstvi seveda ne moremo ustvarjati novih in boljših zakonov. Hvala lepa. Pa tudi vam. Kolega Miha Kordiš, predlagatelj, izvolite. Najlepša hvala. Še enkrat bi se rad odzval in opozoril na zelo, kako bi rekel, prozorno argumentacijo pač predstavnikov ministrstva. Po eni strani poudarjajo potrebe po javni razpravi, kar se bi načeloma dalo razumeti kot neko ok gesto, po drugi strani pa sami organizirajo javno razpravo na tak način, da je očitno problematično, da se jo snemo, da si ravno je ta razprava javna razprava, potem kasneje pa še grozijo s pravnimi sredstvi zoper objavo posnetka razprave, ki naj bi bila javna razprava. Kar se tiče sklicevanja na člene v zvezi z usklajevanjem in tako naprej, ne povem, da je bilo pravno formalnim zahtevam po spremembe zakona o skupnosti študentov posod zadovoljeno, tako da pač ni res, da bi zakon oziroma vsi postopki, ki ga spremljajo, kakorkoli padlo kratko. Od teh pravno-formalnih zahtev smo pa pač strani zagovornikov statusa quo oziroma vsaj tistih, ki so danes objektivno na tej poziciji, pač priča, ne vem, samo diskreditaciji predlagateljev, relativiziranju in izmikanju dejanske problematične teme z napeljevanjem na vprašanje javne razprave, ki je, kot sem že pokazal, oziroma se trudim pač objasniti zelo prozoren manevr za branjenje privilegiranih študentskih feudov znotraj študentskega organiziranja. Jaz ne vem zdaj, zakaj ima vladna stran, mislim, kako bi bila lahko vladna stran motivirana za kaj takega, ampak pač to je efektivno, kar danes na obravnavi na tem odboru počne. In zdi se mi prav, da pač to povem naravnost in brez okolišenja, ker je bilo pač to očitno že na obravnavi na državnem svetu, očitno je bilo tudi taka klima na omenjeni javni razpravi, ki jo je organizirano ministrstvo, da so tudi tam padale diskreditacije in očitno je pač to danes. In to se mi pač ne zdi ok. Hvala. Pa želi kdo od poslancev, kolego poslancev, poslank, besedo? Ne, potem ima še besedo predstavnik ŠOS-a. Ja, na vse laži in pa manipulacije, ki so bile izrečene, zdaj v tej sobi se niti ne mislimo več odzivati. Verjamem, da bo poslanec Kordiš svojemu političnemu podmladku pomagal do vpliva na študentskih volitvah, bi pa glede na vse skupaj samo opozoril na to, na besede poslanca Kordiša in pa na zavajanja, ko je na začetku rekel, da se na študentskih volitvah študente zasuje z različnim materialom, ne ve pa se od kje ta denar prihaja, pa poslanec Kordiš. Samo trenutek, vi ne smete polemizirati s poslancem. Pa poslanec Kordiš ve, da deljenje materiala na študentskih volitvah. Govorimo o študentskih volitvah. Material, dajanje materiala na študentskih volitvah je prepovedano, razen letakov in plakatov, na katerih more biti vsebina s programom. In samo to bi rad izpostavil kot še eno izmed manipulacij. Hvala lepa. Želi še kdo besedo? Kolega Kordiš, izvolite. Najlepša hvala za besedo, predsedujoča. Poglejte, če bi šlo tukaj zdaj za neko res percepcijo, ustvarjanje percepcije o skorumpiranosti in za neke moje pač personalne agende, se nam še vedno lahko zastavi vprašanje, zakaj pa nasprotovati določbam o preprečevanju korupcije. Zakaj nasprotovati rednim revizijam računskega sodišča, zakaj nasprotovati javnemu naročanju? Saj se na tem odboru že od začetka praktično ne pogovarjamo o tem, vsaj ne strani uradnih formalnih predstavnikov študentov, ampak pač
mislim, diskreditira se mene kot predlagatelja zakona, diskreditira se pobudnike iz vrst študentske javnosti, dočin kar je pa pač v srčiki tega problema je pa, da ima študentsko organiziranje znotraj sebe hude težave z nadzorom, hude težave s transparentnostjo in ne nazadnje tudi hude težave z izvajanjem demokratičnega volilnega procesa. In to je pač materija sprememb zakona o skupnosti študentov, ki smo jo v Združeni levici na zunanjo pobudo prinesli na mizo in o tem mislim, da bi se morali pogovarjati, ne pa o vseh zamegljevanjih, ki to spremljajo. Mislim, da se pač le določene strukture ali pa klike, ki se gradijo ali pa pojavljajo med študenti, pač počutijo ogrožene in potem letijo pač besede in razprave vse povsod na okrogi, namesto o tem, da pač imamo problem s korupcijo, želimo ga rešiti in dajmo se o tem pogovarjati. Hvala. Hvala lepa. Izvolite. Če se predstavite, prosim. Seveda. Najlepša hvala za besedo, gospod predsedujoča. Moje ime je Rok Primožič, sem generalni sekretar študentske organizacije Slovenije. In če mogoče debato speljem v smer, ki ne bi bila bolj primerna za bar parlament na drugi strani ceste, ampak za ta parlament, bi se mogoče posvetil temu, kar je dejansko danes predmet debate. Študentska organizacija Slovenije, kot smo že slišali, je organizacija, ki jo sestavlja 54 različnih organizacijskih oblik in med njimi dejansko so tri študentske organizacije univerz, ki so po zakonu skupnosti študentov pravne osebe in 51 študentskih organizacij lokalnih skupnosti, ki pa so drugače znane kot študentski klubi, ki so organizirani v skladu z zakonom o društvih. To zelo jasno določa, da so društva pravne osebe zasebnega prava. Kar pač pomeni, da večina članic ŠOS je pravnih oseb zasebnega prava, kar pač do sedaj ni upoštevano nobeno mnenje sodišča ali drugega organa. Po našem mnenju in tudi po mojem mnenju kot zakonitemu zastopniku ŠOS, ki bi moral ta predlagani zakon izvajati v praksi, predlagane spremembe in dopolnitve ne prinašajo bolj jasne opredelitve pravnega statusa, ampak bodo to naredile še bolj jasno, predvsem pa bodo nejasna razmerja med posameznimi organizacijskimi oblikami, ki bi pač tako spadala v dva popolnoma različna sektorja. Predlog spremembe in dopolnitev med drugim ne določa jasno, v kakšnih okvirih naj bi delovale študentske organizacije, ker smo že slišali tudi danes, da v slovenskem pravnem redu ne obstaja enotna definicija, kaj je to pravna oseba javnega prava, bi moral zakon, ki pač ureja specifično pravno osebo javnega prava, postaviti tudi okvire delovanja. Pobudnik denimo trdi, da predlagane spremembe ne pomenijo, da bi bili zaposleni v okviru študentskih organizacij javni uslužbenci, a se ta zakon da interpretirati tudi na način, da bi to dejansko bili, kar pa bi morali seveda urejati v specialnem zakonu, torej zakonu skupnosti študentov. Predlagatelj denimo tudi trdi, da zakon oziroma da ta predlog neposredno ne ureja statusa študentskih klubov, pozablja pa na to, da so študentski klubi del študentske organizacije Slovenije in spremembe pravnega statusa ŠOS posredno vplivajo tudi na njih. Dodatno vprašanje seveda je, ali so lahko društva kot pravne osebe zasebnega prava potem del pravne osebe javnega prava, brez da bi bilo to opredeljeno v zakonu in pač predlog sprememb in dopolnitev, ki je danes v odločanju, se tega vprašanja ne dotika. Mogoče še moramo upozoriti tudi na to, da predlog in sprememb in dopolnitev določa, da so pravne osebe javnega prava vse študentske organizacije visokošolskih zavodov in univerz, ne glede na to, ali prejemajo javna sredstva. To lahko pomeni tudi, da bi prišli do situacije, v kateri bi bil zasebni visokošolski zavod pravna oseba zasebnega prava, študentska organizacija tega zavoda pa pravna oseba javnega prava. Mogoče še se bližam koncu, če omenim še to, da po našem mnenju tudi ta predlog omogoča politizacijo študentskih organizacij, ker po trenutnih aktih ŠOS na funkcijo študentskih organizacijah ne morejo biti izvoljeni člani organov političnih strank ali njihovih podmladkov, kar pač je mogoče v pravnih osebah zasebnega prava, v pravnih osebah javnega prava pa to omejitev načeloma mora določati zakon. In ker v tem predlogu take omejitve ni, si lahko domnevamo, da si pobudniki želijo omogočiti, da bi bile lahko na funkcijo študentskem organiziranju izvoljeni tudi politični funkcionarji. Torej, če povzamem urejanje vprašanja pravne subjektivitete ŠOS in organizacijskih oblik je tudi v predlagani obliki nejasno in pomankljivo, na kar smo večkrat upozorili tudi pobudnika in predlagatelja, ki pa niso želeli besedila prilagoditi dejanski organiziranosti, ampak ustrajamo pri svojem predlogu, ki bi v praksi prinesel precej nejasnosti. Hvala. Lepa tudi vam. Besedoma predlagatelj. Izvolite. Najlepša hvala. Za navedeni primer, kot je recimo vprašanje javnih uslužbencev in vsega tega, če se ne motim, so kolegi na moji desni vložili en amandma, ki ureja točno to področje
in določa pač, kako je s plačami zaposlenih znotraj tega. Drugače se pa volitve, žal študentske volitve ne izvajajo samo znotraj pravnoformalnih teh regelcev, kot bi načeloma se morale, ampak je cela podporna plejada para organizacij, kot so nočni klubi tukaj zraven, ki pač čist neskrupulozno, zelo jasno podpirajo posamezne študentske klike, da si ravno pač niso formalno, uradno del kampanje. Tukaj so tudi še pač drugi instrumenti in v neki meri se potem tem podpornikov določenih študentskih strank seveda te usluge tudi vračajo s tem, ko vstopajo v poslovanje z kakšnimi študentskimi organizacijami. Mislim, vse zato najdemo tudi kakšen konkreten primer. Nasploh so pa pač na teh volitvah študentskih, mislim, to je bistveno bolj umazana in grda stvar, kot se nam dogaja, ki smo vstopili v parlamentarno politiko. Ne boste verjeli, pa gre načeloma v politiki na nacionalni ravni bistveno bolj zares kot v politiki na študentski ravni. Mislim, na študentskih volitvah se dogaja pač fizično nasilje, zavrača se kandidature iz popolnoma banalnih razlogov, organizirajo se na primer volitve v kakšno študentsko organizacijo univerze za eno samo skrinico, ki je postavljena na sedežu konkretne študentske organizacije. To je nekaj tazga, ker da bi imeli pri nas nacionalne volitve, pa bi imeli edino volišče v temu parlamentu. Pač tako je stvarno stanje v študentskem organiziranju danes. In ravno zaradi tega smo se pač odločili prisluhniti predlogu Iskre oziroma bi šel kar širše študentske javnosti, da spremenimo zakon o skupnosti študentov. Kar se tiče pa zdaj, ne vem, funkcionarjev političnih pa neopredeljenosti, pa tako pa lahko pa čisto odkrito povem, da sem se sam veliko časa vdejstvoval v študentskem organiziranju in ob študentskem organiziranju kot aktivist, dolgoletni aktivist, tudi svojega študentskega kluba, ampak v trenutku, ko sem vstopil na drugo raven političnega delovanja, ki mi je ne nazadnje prinesla tudi na to mesto, iz katerega danes govorim, sem pa pač to študentske strukture pač zapustil. Tako da to je še ena v vrsti diskvalifikacij, no, s katerimi operirajo zagovorniki statusa quo in zagovorniki študentskih fevdov. Hvala. Hvala lepa. Doktor Zoran Božič, izvolite. Hvala za besedo. Ja, še zadnjič se oglašam, ker se mi zdi pomembno, ker bodo spoštovane kolegice in spoštovani kolegi poslanci vendarle kasneje odločali. Torej, mislim, da se vsi strinjamo s preprosto trditvijo, da država imenovana Republika Slovenija ni zasebna lastnina, konec koncev samo ime Respublika. To jasno pove, oziroma po drugi strani, da tretji člen ustave določa, da ima v Republiki Sloveniji oblast ljudstvo. Če vzamemo to kot izhodišče in smo prepričani, da je to res, smo pa seveda v zakonodajnem telesu, državnem zboru, enem od obeh domov parlamenta in smo bili pozorni, kar je rekel predstavnik študentske organizacije Slovenije, ki je, citiram, izjavil naslednje, skupaj z drugimi sooblikujemo zakonodajo z področja izobraževanja in tako dalje. Ponavljam, skupaj z drugimi sooblikujemo zakonodajo. Izjava gospoda Klemna Balanča, ob tem pa vlada trdi, da delovanje študentske organizacije ni v javnem interesu in ob tem študentska organizacija Slovenije trdi, da ni pravna oseba javnega prava. Popoln paradoks. Hvala. Hvala lepa tudi vam. Besedo želite še Jure Novak, izvolite. Jaz bi se samo malo obregnul ob navedne gospoda Primožiča. Zdaj, kako je sploh ŠOS deluje, se naprej treba vprašati. Ne? ŠOS je v bistvu samostojna pravna oseba, ki ima v bistvu znotraj sebe, ampak ne v pravnem smislu, ampak čisto v vsebinskem smislu, pač študentske organizacije Univerz in študentske organizacije ljudskih skupnosti, ne lokalnih skupnosti, se pravčujem. In pravno formalno so šolci, kot jih imenujemo, društva, in oni delujejo znotraj ŠOS-a v svetu ŠOS in so tudi imenovani v skupščino ŠOS-a. Ne? In
Če mi določimo neko določbo za ŠOS, to ne pomeni, da bo veljala tudi za te lokalne klube študentske. Sicer pravno so ti klubi združeni v zvezo ŠKIS, ki je pravno zveza društev, ampak mi v tem zakonu, in pač kdor je dejansko prebral, kaj piše, v ničemer ne posegamo v delovanje društev. In to je pač enostavno zavajanje na celi črti in prosim poslance, pač, da si dejansko preberajo, kaj piše. Drugo je izpostavljeno bil problem tega, da bi študentske organizacije univerz, ki bi bile pravne osebe zasebnega prava, potem oziroma da bi bile tam ustanovljeni, oziroma če bi bila univerza pravne osebe zasebnega prava, če bi bil tam ustanovljen ŠOU, ki bi bil pravna oseba javnega prava. Pa seveda bi bil pravna oseba javnega prava, ker bi šlo še vedno za koncesijsko dajatev in zato bi morala biti pravna oseba javnega prava. In tukaj mislim, da tudi spet ni dilema. Ne? Kar se pa tiče možnosti za politizacijo, ne? Pač ni res, da bi nas pozvali kadarkoli, da spremenimo zakon, ne? Tukaj bi spet to izrazil, ne? Da ni bilo nobenega dialoga. Vas pa na tej točki pozivam, da vložite amandma, ker imate to možnost, lahko vložite amandma odbora in to zadevo rešimo. In vse vaše pomislike lahko zelo na hitro rešimo, če bi bila volja za to. Hvala. Hvala lepa. Amandmaje vlagajo poslanci, ne? Ne morejo vabljene. Zdaj pa besedo ima dr. Boh. Ne? Boš govoril? Ja, izvolje. Gospa, ja, Žan Mahnič. Ja, hvala za besedo, predsednica. Lep pozdrav kolegice poslanke in poslanci, lep pozdrav tudi vsem gostom. Zdaj po tem nekako medsebojnem obračunavanju, če rečemo temu med koalicijo oziroma vodilnimi na ŠOS-u in pa opozicijo, lahko rečem, da se v določenih točkah lahko strinjamo tako z enimi kot z drugimi, lahko na nek način to tudi že jemljamo kot kampanjo za letošnje volitve oktobra, ampak tukaj pač, če delate vse tako, kot je treba, če imate dober program, se ne enim, ne drugim ni treba bat volitev, ne, in pa da bo zakon karkoli spreminjal, tako da tukaj so kakršnikoli pomisleki odveč. Bom pa samo nakratko pokomentiral predsednica, pa se ne bom potem več oglašal pri glasovanju amandmaje, oziroma konkretno ta dva amandmaja, ki smo jih vložili v Slovenski demokratski stranki. In sicer prvi se nanaša na dejstvo, da ni sodnega varstva v zvezi z izvajanjem volilne pravice in zato v amandmaju predlagamo, da je mogoč zaradi pri izvedbi volitev ali razno raznih kršitev tudi upravni spor, tako da upravno sodišče razrešuje morebitne nastale spore ali kakršnekoli nezakonite prakse. Veliko je bilo govora, eni obtožujejo ŠOS korupcije, na drugi strani se ŠOS bran in v SDS predlagamo drugi amandma, da bi se na nek način to stanje izboljšalo, kar se tiče prijave preprečevanja korupcije, glede lobiranja, tudi glede prijave in pa poročanje o nadzoru premoženskega stanja za tiste osebe, ki so poslovodne osebe. Jaz mislim, da kdorkoli zagovarja neko transparentno in pa demokratično delovanje, ne more biti proti temu. Ne nazadnje smo tudi poslanke in poslanci tisti, ki se moramo do nas ga sleči, če želimo kandidirati, sploh potem, če smo izvoljeni in jaz mislim, da je to pač korak naprej k temu, da so stvari bolj transparentne in pa da se ŠOS potem naprej ne obtožuje razno raznih koruptivnih ravnanj, predvsem vezanih na funkcionarje. Zdaj, če moramo politične stranke to delati, ne vidim razloga, zakaj še ostali ne bi. Se pa lahko spomnemo razprav, približno nekako v tej smeri so šle, kot gre do danes, takrat, ko se je spreminjal zakon o političnih strankah v prejšnjem mandatu, ki je resnično zaostril delovanje, predvsem pa financiranje političnih strank. In iz tega naslova v SDS tudi podpiramo ta predlog, ki gre v smeri bolj transparentnega delovanja in pa predvsem vodenja volilne kampanje. In pa tretji amandma oziroma del drugega
je to, kar je prej kolega Kordiš govoril, kar je bilo tudi že rečeno, da se, za, da se plačna lestvica javne uprave nekako smiselno implicira tudi za, za študentsko organizacijo Slovenije, kjer se pač omeji za plačilo za poslovodne osebe največ do 54. Plačnega razreda. Menimo, da je to na nek način primerno in pa tudi smotrno, da se ravna po tej plačni lestvici. Žalostno je, no, da mora opozicija oziroma konkretno ena politična stranka predlagati tak zakon, da ni prišlo do pogovorov že prej, kljub temu, da smo danes slišali, da je že dlje časa prihajalo do pogovorov oziroma eni pravijo, da se ne pogovarjajo, drugi pravijo, da se eni nočijo, spet tretji, da eni niso vabljeni. Ampak jaz bi pričakoval tak zakon od vlade, ne? Zdaj, glavne tri reforme ministrstva za izobraževanje v tem mandatu so bile zamenjave treh ministric. Ne? Jaz bom približno dva leta sedel v tem parlamentu in moram reči, da z vašega ministrstva enega konkretnega zakona nisem dobil. Niti nisem mogel o njem glasovati, ker ga ni. In po dveh letih na področju izobraževanja jaz mislim, da, da stagniramo oziroma, da je nek status quo, da se ne predlaga nič. Ne? Zdaj, ta ministrica je, mislim, da bo, a je že bilo eno leto, ko, bo, ko je bila menjava in pričakoval, da bi, da bi vendarle kakšni konkretni zakoni oziroma predlogi za izboljšave prišli. Tudi ne nazadnje na tem področju. Če kdo, ravno vi imate vzvode, da lahko različne strani dobite za isto mizo in da potem nam poslancem ni potrebno poslušati takih razprav, ki me zelo spominjeno na odbor za socialo, tudi kolegi tukaj sedimo skupaj, ko doskrat poslušamo predvsem goste in potem so mi tukaj kot, kot neki medijatori, kar seveda ni primerno in se moramo potem na podlagi argumentov bodi si ene, bodi si druge strani odločati. No, tako da dejte resno začeti delati, lejte, dve leti mandata je mimo, drugi dve leti mandata je predvsem že volilna kampanja, razen če seveda na to računate, da boste delali kakšne resne reforme v drugem delu mandata, ampak to ponavadi ne gre. Ne. Reforme se delajo v prvem letu in prav tako, da je skrajni čas, da zavihate rokave in da poslanci dobimo kaj konkretnega na mizo. Hvala lepa, predsednica. Hvala lepa tudi vam. Besedo ima kolega Janko Veber. Izvolite. Hvala za besedo in lep pozdrav vsem. No, naj povem, da smo pred kratkim tudi sicer v naši poslanski skupini opravili razgovor z društvom, študentskim društvom Iskra in šli verjetno da skozi identično vsebino zakona, ki je danes sicer predmet razprave na odboru. Nisem detaljno gledal besedila, ampak v tistem pogovoru seveda smo poskušali izmenjati poglede točno na te dileme, ki se danes tudi tukaj izpostavljajo. Ampak vendarle imam eno zelo jasno vprašanje za študentsko organizacijo Slovenije. Poglejte, ustavno sodišče, vrhovno sodišče je odločilo, torej vrhovno sodišče na podlagi odločbe ustavnega sodišča je zelo jasno se opredelilo, da gre za osebo javnega prava, ko govorimo o študentski organizaciji. Čeprav razumem, se odložbe ustavnega in vrhovnega sodišča ne nameravate držati oziroma spoštovati. Jaz moram priznati, da imamo v tem primeru kar nekaj zelo, rekel, jasnih odločitev v tem smislu, ali je potrebno spoštovati odločitve sodišča ali ne in imajo tudi izjemno, bi rekel, močne finančne posledice, pa se bom dotaknil samo zakona o denacionalizaciji, ker na podlagi odločitve vrhovnega sodišča prišlo do tega, da je sklad kmetijskih zemljišč jasno zavezanec za izplačilo odškodnin in ni nobene dileme, ali bo to izvršil ali ne. Torej, kakšna dilema je pravzaprav pri študentski organizaciji glede tega oziroma ali menite, da je sploh možno imeti dilemo glede na to, da je sodišče zelo jasno odločilo, ali gre za osebo javnega prava ali osebo zasebnega prava? Odločitve sodišča so zelo jasne. Lahko mogoče še enkrat argumentirate, zakaj menite, da vam ni potrebno spoštovati odločitev sodišča?
Hvala lepa. Počakamo, da odgovor. Ja, izvolite. Najlepša hvala. Najlepša hvala za vprašanje. Mislim, da ne, jaz, ne moj kolega, nismo nikoli rekla, da si ŠOS ali katerakoli druga študentska organizacija ne bi želela upoštevati odločb kateregakoli sodišča v Republiki Slovenije. In mislim, da če boste dejansko pogledali, so bile vse tiste odločbe, vsaj tiste, ki so nalagale kakršenkoli del, da je pač nekaj potrebno storiti, dejansko upoštevanje. Danes se pač tu pogovarjamo o definiciji, ki je bolj specifična kot tisto, kar je sodišče dejansko poskušalo povedati. Kot sem že prej omenil, študentska organizacija je organizacija, ki jo sestavlja več različnih organizacijskih oblik in naš problem z predlagano dikcijo je ravno v tem, da ŠOS kot pravna oseba, ki definitivno vsebuje tudi pravne osebe zasebnega prava, pač težko opredeljena takoj kot pravna oseba javnega prava, brez da bi naslovili nekaj od teh vprašanj. Kot drugo pa je bil moj predlog predvsem v smeri, da mora, če bi se ta državni zbor odločil, da ŠOS in študentska organizacija univerz in samostojnih visokošolskih zavodov opredeli kot pravne osebe javnega prava, da bi potem morali to precej bolj podrobno opredeliti. Pač tudi predlaganje amandma, ki je bil omenjen, nažalost ne govori o tem, ali so uslužbenci oziroma ali so zaposleni na študentskih organizacijah javni uslužbenci in ne, in jaz kot zakoniti zastopnik si pač želim to vedeti. Predlog tega pač ne določa. Zato in spet, to smo že nekajkrat izpostavili, ukolikor bi pač bila opravljena kakšna dejanska diskusija o tem zakonu, bi verjetno to lahko tudi rešili. Težko pa je to seveda početi na sami seji odbora za izobraževanje. Tako da jaz bi rekel, da niti slučajno ŠOS ne želi oporekati ali ne izvajati katerekoli odločbe sodišča in smo se jih v teh primerih držali. Prav tako se držimo, ne vem, recimo na naši spletni strani imamo objavljen katalog informacij javnega značaja, kar pomeni, da se pač držimo zakona o dostopu do informacij javnega značaja. Tako da jaz ne bi rekel, da je tu govor o tem, ali se držimo odločb vrhovnega ali ustavnega sodišča, ampak je bolj problem v tem, da na novo definiramo nekatere stvari v študentskem organiziranju in kot vestni in gospodarni zakoniti zastopnik si pač želim, da so te stvari dejansko opredeljene tako, da potem ne bom kaznovan zaradi tega, ker bom ali ne upošteval določen zakon. Hvala lepa. Doktor Boh, imate besedo. Izvolite. Hvala lepa. Sej morda sam odgovor oziroma samo mnenje, ki sem ga hotel povedati v tem kontekstu, je bil predvsem odgovor na tisto, katere stvari smo oziroma so pred tik pred tem oziroma že tu v vaših hiši, tako da se nekako ne morem čest strinjati z očitkom v tem, da v prvem delu mandata pač niso bile stvari izvedene. Gre za to, da imamo tik pred obravnavo oziroma danes smo imeli še en posvet v državnem svetu tudi na temo zakona o visokem šolstvu, ki se sicer neposredno ne dotika tega, pa vendar vsaj posredno zakon o vajeništvu je praktično tudi ob koncu vladne procedure in bo šel v državni zbor, tako da kar nekaj reči je, ampak glede na to, da to danes ni tema, morda kljub vsemu ne bi, pa vendar poudariti pa moram, da je kar nekaj reči, ki smo jih na ministrstvu rešili, ki si jih v zadnjih 10-15 letih ni rešili. Desetih zagotovo, posebej na področju visokega šolstva. Hvala lepa. Gospod Janko Veber, izvolite. Hvala. No, rad bi nadaljeval razpravo, tam, ko sem je prej zaključil in bi želel še vedno, bi rekel, zelo jasnejše odgovore strani študentske organizacije, v katerih točkah menite, da je odločba Vrhovnega sodišča nejasna glede vašega statusa, ali ste oseba zasebnega prava ali oseba javnega prava. Ali obstaja za vodstvo kakršnakoli dilema, ki vam, bi rekel, onemogoča uspešno in transparentno delo? Hvala lepa. Kje zdaj se boste pogovarjala vi dva? Izvolite. Samo odgovarjam. Kot sem že
pač mogoče še enkrat ponavljam, študentsko organiziranje tudi v zakonu skupnosti študentov opredeljuje več tipov študentskih organizacij. Ustavno sodišče, tako kot vrhovno sodišče, je sicer navezalo svojo dikcijo na splošno dikcijo, torej študentska organizacija kot taka, pri čemer pa pač ni opredelilo, katera študentska organizacija so točno mislili. Študentska organizacija Slovenije, študentska organizacija univerz ali samostojnih visokošolskih zavodov ali študentska organizacija lokalnih skupnosti, ki, kot sem že rekel, delujejo v okviru zakona o društvih, ki pa specifično določa, da so to pravne osebe zasebnega prava. Tako da jaz bi tu definitivno uveljavljal vsaj vprašanje, da ukolikor bi veljalo, da so študentske organizacije, vse študentske organizacije na splošno pravne osebe javnega prava, da bi bilo tu potrebno to pogledati še enkrat, če posebej, če je nek drug zakon, ki neposredno določa, v kakšni organizacijski obliki deluje posamezna študentska organizacija. Ne vem, koliko bolj jasen sem bil kot prej, ampak to je bil nekaj odgovor. Hvala lepa. Gospod Lisec, izvolite. Ja, predsednica, najlepša hvala za dano besedo. Spoštovani predstavniki ministrstva, vsi ostali vabeni, kolegi in kolegice, lep pozdrav tudi moje imenu. Najprej mislim, da vsaka pobuda, ali zakonodajna, ali kakšna koli druga, ko pride v državni zbor, ali s strani tako imenovane civilne pobude, civilne inicijative, ali pa s strani poslancev, pa če tudi so to poslanci opozicije, ki so oziroma smo včasih ne vodi ga treba, je legalna in legitimna. Zato mislim, da je danes razprava zelo obvezna, predvsem zaradi dejstva, da kot je tudi že predlagatelj zakona napisal, da imamo zakon od leta 1994 in v tem času ni bil dopolnjen. Zato mislim, da je čas po dobrih 25 letih oziroma 21 letih, da ta zakon nadgradimo. Sam osebno, glede na to, da spremljam delovanje študentske organizacije oziroma različnih entitet znotraj ŠOS-a že približno 15 let, menim, da bi morala biti sprememba še bolj vsebinska in še bolj radikalna. In bom tukaj začel z dvema zadevama. Eno je mnenje zakonodajno-pravne službe, ki je tako kot vedno zelo vsebinsko, seveda potem pa na nas poslancih, ali se tega držimo, ali se tega ne držimo. In pa imamo na drugi strani tako mnenje študentske organizacije, ki na 20 straneh oporeka temu zakonu, in pa ne nazadnje dvostranski dopis vlade, ki pa je najbolj konfuzno. Od tega, da prihaja do celotnih copy-paste stavkov, je predvsem kontradiktorno. In bom še enkrat, en izmed tistih, ki bom tako, mislim, da je bilo strani državnega sveta, pa strani predlagatelja rečeno, citiral iz mnenja vlade. Ponavljata se dva stavka. ŠOS ni ustanovljen Republike Slovenija, ŠOS prav tako ni financiranje iz javnih sredstev, temveč gre za koncesijsko financiranje pravne osebe zasebnega prava. To se dvakrat ponavlja v dveh stavkih, ki si sledita. Skratka, vsaj enega bi lahko črtali pa nekje prej piko naredili, ampak ključna je vsebina. ŠOS prav tako ni financiranje iz javnih sredstev. Potem pa sledi. Ker se ŠOS in njegove organizacijske oblike financirajo iz koncesijskih dajatev in souporabnik javnih sredstev in tako naprej. ŠOS ni financiranje iz javnih sredstev, je souporabnik javnih sredstev. Mislim, malo smešno, ampak nazadnje bomo pa tukaj poslanci odločili na podlagi predloga zakona, ki ga zakonodajno-pravna služba vsebinsko podpira z določenimi seveda nomotehničnimi pripombami. Imamo na drugi strani protiargumente študentske organizacije in potem na koncu imamo, pa se ne bom upal drzniti izreči kakšno besedo, da nam bom spet okregan ali pa kakrem satiričnem očesu, ampak če tole mnenje vlade, spoštovani, si ga lahko nesete domov, pa ga čez noč uredite, pa prineste eno vsebinsko bogato pravno mnenje vlade, oziroma mnenje, pa to, če ni treba vsebinsko, ne pa copy-paste varianto verjetno nekih nižjih uradnikov, ki so imeli neko slabo nalogo, da ugotavljajo, češ, kako je obstoječi zakon, ki je
daje študentski organizaciji status pravne osebe zasebnega prava, potem ne veste, ali je javno ali ni javno, ampak potem celo napišete tukaj, da ŠOS je tako z objavo v uradnem listu sprejela študentsko ustavo, ki jo opredeljuje kot pravno osebo zasebnega prava. In potem smo danes tukaj, ker imamo možnost to spremeniti. In je čisto naša legitimna pravica, da se glede na prvi člen opredelimo na to, kar je predlagatelj zakona napisal, da se doda besedna zveza javnega prava. In jaz se ne bom oziral na preteklost o tem, kako je študentska organizacija delovala super ali pa kot na drugi strani eni pravijo katastrofalno, ampak mislim, da je resnica zelo nekje vmes, da marsikaj dobrega je študentska organizacija tudi v preteklosti naredila za študente ali pa za mlade, čeprav imamo eno drugo organizacijo, ki verjetno ima tudi svoje poglede, koliko je naredila za mlade in se tudi verjetno bi z njo dali strinjati, da je veliko naredila. Ampak danes smo presečni datum 28.6.2016 in jaz mislim, da vsi tisti, ki razmišljamo, da podpremo tale prvi člen, torej da postane študentska organizacija Slovenije pravna oseba javnega prava, legitimno pravico, da pa nekaj naredimo, tudi v skladu s tistim, kar sami funkcionarji študentske organizacije Slovenije pravijo, da je potrebno nekaj urediti. In drugo, na čemer se opiram, poleg tega seveda, da po 21 oziroma 22 letih je potrebno zakon novelirati, je to, kar je že izpostavil kolega Janko Veber. Na eni strani imamo kar nekaj sodne prakse, na drugi strani pa pravna mnenja, eno ali dva. Jaz sem že večkrat v tem mandatu rekel, da včasih smo bili mi FDV-jevci nekaj najslabšega v tem državnem zboru, ampak po tej vladi bojo verjetno pravniki tisti, ki bodo nekaj najslabšega, pa z vsem spoštovanjem do vseh pravnikov, ker jih imam tudi v družini kar nekaj. Ampak, veste, kaj pravijo ljudje na cesti? In tudi zadnji sem povedal kolegom, enim mlajšim, zakaj ni Miha Kordiš ali kdo ostal dal 6000 evrov določenemu pravniku, ki bi verjetno napisal pa takšno pravno mnenje, kot ga on kupi. Pirno. Toliko v teh pravnih mnenjih. Na drugi strani pa imamo sodno vejo oblasti, ki ne glede na to, kako si zdaj tukaj lahko nasprotujemo, bom rekel, levi in desni poslanci, pa ali spoštujemo ali ne spoštujemo, sam osebno sem pripričan, da je trebno spoštovati sodbe, tudi če se z njimi ne strinjimo, ampak so sodna veja oblasti, kjer je verjetno nek večji konglomerat sodnikov in pa stopen, kot pa ime in priimek enega ali dveh pravnih strokovnjakov, z vsem spoštovanjem do njihovega doktorata, ampak za 5000 evrov verjetno bi tudi jaz napisal, tako da je bilo predlagatelju, ki mi plača to pravno mnenje, všeč. Skratka, jaz na eni strani, kljub temu, da veste, smo v poslanski skupini SDS večkrat na tej strani, da je treba sodno prakso urejati, ampak če je takšna, kot je, jo treba spoštovati. In tukaj je sodna praksa zelo natančna. In je vprit predlagatelju zakona. In jaz mislim, da je treba bolj spoštovati kot pa pravno mnenje enega ali dveh posameznikov. In da zaključim, jaz osebno imam željo, da se nekoč, pa naj bo to nalogo za vlado, ne glede na to, katera bo, da ne bo pomote leva ali desna, ker večina uradnikov itak tam del časa, kot pa smo mi tukaj poslanci, pa čeprav smo nekateri, ne samo poslanci, ampak v državnem zboru že 10 let, pa so tam uradniki, ki so blizu tistega, kar se mu reče, upokojitev. Ampak od tistih uradnikov pričakovali, da se pogovarjajo o študentskem organiziranju, ne pa da pravijo, nas se študentsko organiziranje ne tiče, ampak damo pa mnenje vlade, ki pa rečemo, takšno je pravilno delovanje študentskih organizacij. To je malo še ena kontradiktornost vlade, ki reče, nič nijemo, ampak potem bi tukaj napisali mnenje vlade, naše brezpredmetno, naj se študentski funkcionari, takšni ali drugačni, levi ali desni in ne vem kakšni, iz teh 54 let med sabo zmenijo in ne si napišejo zakon. Ampak imamo mnenje vlade, ki očitno je nek faktor in kar je prav, da je faktor v taki pomembni tematiki. In morda, da bo tudi enkrat izvršilna veja, torej vlada oziroma predvsem pristojno ministrstvo odločilo, ali je tisto, proti čemer sem se jaz zadnjih 15 let
boril, obvezno članstvo v študentski organizaciji pravilna odločitev in usmeritev, ali pa je to še nek ostanek, pa ne bom rekel nekega drugega sistema, ampak nekega drugega razmišljanja. Jaz osebno itak sem proti obveznemu članstvu v vseh zbornicah, to sem že večkrat tudi javno rekel, nijem nobenih problemov, to če bo daj pa še kakšen kot zakon, tudi z tega področja ali pa z katerihkoli drugih področjev, ker bomo šli bolj v smeri prostovoljnega članstva. In mislim, da je tudi študentska organizacija ena izmed tistih možnosti, ki bi moralo postati prostovoljno članstvo. In verjetno, če bi bilo v preteklosti prostovoljno članstvo, bi se bivši, da ne bo pomote, ne govorimo o sedanjih funkcionarjih, marsikateri bivši funkcionari študentske organizacije obnašali manj absolutistično in izrabljali skoraj nevedenje študentov, da so prvi dan stopa na študentsko področje avtomatsko člani ene organizacije. In potem seveda so sledile še tiste famozne debate o tem, kako študentska organizacija skrbi za bone, kako študentska organizacija omogoča brezplačne prevoze in ne vem kakšne druge zadeve, ko pa imamo proračun Republike Slovenije, ker točno piše, kdo daje povračila stroškov, kdo daje štipendije in točno vemo, kdo je na kakšen način jih dajejo. Država, pa sami študenti, ne pa študentski funkcionarji. Skratka, da zaključim, mislim, da je vsaj prvi člen je nujno potreben spremembe in to spremembe v tem smislu, kot je tudi ima sam predlagatelj. Toliko. Hvala lepa. Predlagatelj, Miha Kordiš, izvolite. Najlepša hvala za besedo, predsedujoča. Sedaj, da ne bi kdo moje razprave po mojih stališč napak razumel. Študentsko organiziranje v Sloveniji, pač v abstrakciji, tudi če hočete, je zaslužno za to, da študenti danes nimajo ali pa nimamo šolnin. Klubi so nepogrešljiv del lokalnih študentskih skupnosti in tako naprej. Ja, študentsko organiziranje v marsikaterem aspektu pozitivno vpliva in na študentsko populacijo in na lokalne skupnosti, dogajanje v lokalnem okolju in tako naprej. Ampak ravno korupcija in ravno povsem popolnoma nesprejemljive prakse sabotiranja volitev, mutnih nepremičninskih poslov in tako naprej, so pa pač tisti sporni del, ki nažirajo kredibilnost študentskega organiziranja v celoti. In imamo en kup, ogromno večino, če ne praktično vse študentske klube, ki delajo dobro ali se pa trudijo delati dobro, pa jih marsikdo vrže v isti koš kot s problematičnim delovanjem, na primer študentske organizacije Univerze v Ljubljani. Mislim, če kaj, bi ravno integriteto in po eni strani in politično probojnost študentskega organiziranja na drugi strani s spremembami zakona o skupnosti študentov okrepili in naredili močnejšo. Mislim, če kaj ta zakon krepi študentsko organiziranje, nikakor pa mu ne odreka kakršnih koli zaslug. To prva stvar. Druga stvar, ni na današnjem odboru ta zakon v edini obravnavi. Zdaj poslanci ga lahko podpremo, lahko se kasneje rešuje, ne nazadnje lahko dajo predlog amandmaja oziroma pobudo za amandmaje tudi nasprotniki strani študentske organizacije Slovenije, zakaj pa ne? Mislim, če gre za neke take benigne dileme, ki so bile tukaj predstavljene, potem sploh ni nikakršnega problema dati predloga amandmajev, pa ga uložiti. Mislim, zakaj pa ne, če je treba rešiti take razmeroma neškodljive domnevne pomankljivosti zakona. Ampak pač ne vem, če tle obstaja ta pripravljenost in tak interes, mislim, če kaj mi zgleda, da so se z direktnim jurišem diskreditacije formalni uradni predstavniki študentov odločili minirati ta zakon. Verjetno jih pri tem podpirajo njihovi poslovno nadahnjeni prijatelji. Lahko pač špekuliram, ampak toliko sem pa že bil v študentskem organiziranju, da vem, da ta špekulacija ni popolnoma neutemeljena.
Ker če gremo čisto po konkretnih spremembah takega zakona, poglejte, najprej imamo tukaj računsko sodišče. Ja, pa se računsko sodišče nima kapacitet za redno pregledovanje še študentskega organiziranja. Ok, kaj pa potem določbe o preprečevanju korupcije? Ja, pa se imamo notranji nadzor, lahko sami sebe pač nadzorujemo. Javno naročenje. Ok, a bi poskusil vsaj z določbami za javno naročenje znotraj študentskega organiziranja. Ja, ne, to pa ne gre, zakaj je, zato ker neka pravna latovščina. V redu, a lahko naredimo potem vsaj transparentne volitve, da vsaj ta pač osnovni minimum, higijenski minimum demokratičnega procesa bo nekak znotraj študentskega organiziranja zavoljen. Ja pa ne, to je pa poseg v avtonomijo študentskega organiziranja, te stvari ureja študentska ustava. In ne nazadnje, če pridemo še do javnega prava, zakaj pa ne bi bila študentska organizacija pravna oseba javnega prava, je to pa ne zaradi tega, ker nas bo nadzorovala država. Mislim, pa vemo, koliko je. Naprimer, tudi ta primer smo danes že slišali, država nadzorovala oziroma nadzoruje univerzo v njenem čisto vsebinskem in političnem delovanju. Mislim, država je diktatorska do univerze natančno toliko, da je lahko nekdanji rektor Pajovnik s svojimi študenti tudi, in profesori, tudi sam sem bil med njimi par let nazaj protestiral prav pred to zgradbo, v kateri se danes nahajamo, zato da se visokemu šolstvu nameni več sredstva. Pa noben mi ne bo rekel, da univerza, ki je pravna oseba javnega prava, ni avtonomna. Tako da tukaj se nikar pustiti zmes, da gre za karkoli drugega, mislim, osnovna točka, iz katere izhaja ta zakon, ni grmenje proti kapitalizmu, ni hočem socializem jutri ali pa kakšne take podobne zadeve, kot ste jih nemara člani tega odbora od mene po dveh letih navajani. Ne, mislim, tukaj uveljavljamo eno osnovno točko, s katero se vsaj v besedi vsi za to mi zastrinjamo. Delovanje proti korupciji, transparentnost, neka legitimnost demokratičnega postopka brez grožnje, da te določena študentska klika prebuta, zaradi tega, ker osi pa drzneš kandidirati v neko študentsko organizacijo, ker to se pač je že dogajal. Ampak kot rečeno, to vsaj v besedah vsi za to mizo poslanci podpiramo ali pa podpirate. Beseda v dejanje pa pomeni glasovanje v tem primeru in pač ko apeliram in pozivam vas, da podprete spremembe zakona o skupnosti študentov, ker kot rečeno, res ne gre za nič drugega kot za preganjanje korupcije in zagotavljanje transparentnosti. In ne nazadnje, največja vladna koalicijska stranka SMC je zmagala volitve ravno z obljubo transparentnosti in svojo protikorupcijsko agendo. Evo, tukaj jo imate. Kot sem rekel, z eno samo zakonom ne moremo popraviti države, lahko pa popravimo saj študentsko organiziranje, da bo pač dostopno vsem študentom, da se malverzacije ne bodo več dogajale oziroma da se bo saj pravno formalni manevrski prostor za te malverzacije pač zmanjšal. To je vse, ni nobene nikakršne druge agende. Proti korupciji in za transparentnost pa za dejansko demokratične volitve. To je to. Hvala. Hvala lepa. Kar se tiče vlaganja amandmajev, jaz sem za pobude, ampak predlog je bil prej naj študentska organizacija da amandma. Ne, predlog lahko, ga ne more, to sem jaz komentirala prej. Besedo imaš ponovno kolega Janko Veber. Izvolite. Hvala, na sebi želel samo izčistiti to vprašanje, ker je ponovno bilo nekako predstavljeno, da za različne študentske organizacije je bila različen status, skoraj bi lahko tako zaključil to razlago, ampak leto računsko sodišče je jasno opredelilo, da gre za status osebe javnega prava in tudi na podlagi vložene pritožbe študentske organizacije Univerze v Ljubljani je ustavno sodišče odločilo, da gre za osebo javnega prava in tudi Vrhovno sodišče je potem v tej zadevi odločilo, da gre za študentsko organizacijo Univerze Ljubljane za osebo, za drugo osebo javnega prava. Torej, status mislim, da je jasno opredeljen, da tukaj dilem ni, kdo bi si lahko od teh organizacij na različne načine
razlagal svoj status. Iz tega seveda izhajajo potem tudi vsi ostali postopki od nadzora računskega sodišča do seveda tudi uporabe zakona o javnem naročanju. To govorim zaradi tega, ne, ker želim tudi izčistiti to vprašanje, ne, ali je ta zakon sploh potreben, ali imamo dejansko že na podlagi odločitev sodišč, status urejen, jasen in ni nobenih, bi rekel, dilem glede tega, pod kakšnimi kriteriji in pogoji mora študentska organizacija delovati. Glede volitev pa moram priznati, da je zaskrbljujoč podatek vsaj iz tega gradiva, ki ga imamo za razpravo. Namreč pri študentski organizaciji Univerze Maribor je bila zelo slaba udeležba, volivna udeležba. Naj bi bila med 4 in 5 odstotki zgolj. In nekaj podobnega naj bi bilo za udeležbo tudi v, pri volitvah pri študentski organizaciji Univerze v Ljubljani. Dej, veliko je govora o tem, ne, da poskušamo peljati dialog, da se poskuša seveda pravočasno obvestiti vse deležnike v, o spremembah, ampak vendarle mislim, da je ta podatek izjemno zaskrbljujoč. Koliko študentov pravzaprav se sploh vključuje v ta proces volitev in ali ni to eden od pokazateljev, da je treba vendarle nekaj spremeniti. In zdaj, če povzamem tudi iz tega gradiva, je eden od problemov naslednji, da je pravzaprav da se volitve izvajajo na način, da je volišče organizirano pravzaprav na eni lokaciji. Čeprav razumem, da sedežu študentske organizacije Slovenije in študenti iz vse Slovenije hodijo potem na eno volišče. Berem samo to, kar imam v tem gradivu. Torej, mogoče tudi zaradi javnosti in vsega, ne, kako dejansko potekajo volitve, kako so organizirana volišča, kakšen je dostop, bi rekel, do tega, da se pri posameznih univerzah seveda študenti lahko udeležijo volitev in tudi oddajo svoj glas. Mislim, da tudi to je ena od pomembnih informacij glede obravnave tega zakona. Hvala lepa. Gospod Kordiš, izvolite. Najlepša hvala. Mislim, da najbolj določno zaenkrat vprašanje volivnega procesa študentsko organiziranje ureja študentska ustava, se pa seveda kljub temu lahko te določbe pač ne spoštuje in prihaja do malverzacije, sicer pa to lahko pač predlagam za to vprašanje, ker kolega Vebra zanima, da se da pač besedo in predstavnikom študentske organizacije Slovenije in predstavnikom študentske javnosti, da pač rečejo kakšno o volivnem demokratičnem procesu. Hvala. Imate besedo, predstavnik, predsednik študentske organizacije Slovenije. Če malo na kratko poveste zgovore, kar se tiče volitev v Ljubljani potekajo na vseh fakultetah in je tudi na fakulteti več volilnih skrinic. Volilna udeležba na zadnjih študentskih volitvah v Ljubljani je bila 21%, kar je 2% več kot na evropskih volitvah 2 meseca kasneje. V študentski organizaciji Univerze v Mariboru je na zadnjih volitvah bila udeležba 10%. Res pa je, da so volitve potekale na sedežu organizacije z večjimi volilnimi skrinicami, zato ker je Univerza v Mariboru prepovedala izvajanje volitev v svojih prostorih. Je treba pa podariti, da se sedež Univerze, oziroma študentske organizacije Univerze v Mariboru, je v neposredni bližini 100 metrov stran od študentskega kampusa in pa študentskega doma. Kar se tiče pravne prakse, kjer je bilo prej govora, večina odločb sodišč, o katerih je govora, se navezujejo na prvi člen zakona o dostopu do informacij javnega značaja in pri postopanju do informacij javnega značaja se študentske organizacije že zdaj vedejo kot pravne osebe javnega prava. Nikoli nismo rekli, da nasprotujemo
kakršnikoli sprejemom. Tudi, kar se tega tiče, je pa to po našem mnenju zelo nedemokratična praksa, na kak način je bil zakon spisan in če je že potrebno spreminjati zakonsko podlago, smo pripravljeni sodelovati, ampak ne na način, da dobimo nek zakon, kjer je par stvari všečno vrženih not, mi pa na koncu niti ne vemo, zato ker ni nič podrobne določene v zakonu, kako bo to vplivalo na koncu na naše delovanje. Hvala lepa. Še predstavnik Iskre. Juraj Novak. Torej, če ste nas že pozvali, da razjasnimo par zadev glede volitev, bi povedal recimo dve zgodbe. Ne? Ena je iz Šopa na Primorskem, kjer je opozicijska skupina leta 2014 poslala svoje kandidature po priporočeni pošti in je volilna komisija ugotovila, da v pravilniku piše, da bi morali poslati po pošti in so ugotovili, da to pomeni po navadni pošti. In so, preden so sploh lahko kandidirali, zavrnili kompletno opozicijo, še preden so sploh kandidirali. Mislim, da to vse pove o stanju volitev. Druga zadeva je, tako kot je gospod Balanč povedal, je leta 2005 senat Univerze v Mariboru prepovedal volitve na univerzi, zato ker je prihajalo do prevelikih malverzacij. Mislim, da to tudi samo zase pove vse in zakaj moramo spremeniti ta člen v volitvah. Ne? Kar se tiče volitve, volilne udeležbe, jaz se ne bi referiral preveč na evropske volitve. Ne? Mislim, pač prosim vas, da nehate delati sramoto študentom s takimi argumenti, ne? Ker tudi slaba luč na nas vse mečete, ne? S takimi argumenti. Kar se tiče, da je ŠOS pravno osebo javnega prava le v eni točki, bom še enkrat prebral odločbo iz leta 2011, ker to ne drži in je pravni nesmisel. Piše, študentska organizacija Slovenije in njene organizacijske oblike so osebe javnega prava, zato so zavezane za posredovanje informacij javnega značaja. In pravna dikcija je tukaj popolnoma jasna. Kar se pa tiče še javnih uslužbencev, bi tukaj prebral prvi člen zakona o javnih uslužbencih, ki pravi javni službenec je posameznik, ki sklene delovno razmerje v javnem sektorju, javni sektor potem zakonom se stavljajo, ne bom se ga bral, pa če ni ŠOS-ov mes ali pa v študentski organizaciji. Tukaj v tretji točki drugega odstavka piše, javni sektor potem zakonom se stavljajo druge osebe javnega prava, če so posredni uporabniki državnega proračuna ali proračuna lokalne skupnosti. ŠOS ni posredni uporabnik državnega proračuna, ampak je uporabnik koncesijske dajatve. Tako da ni nobene zakonske podlage za nobeno od trditev, ki jih danes postavljajo predstavniki ŠOS-a. Hvala. Lepa. Ste že dobili besedo. Zdaj bom dala še poslancem. Ko ima besedo, ima Kamal Izidor Šakar, ga ni. Ne, potem pa je na vrsti kolegica Ljudmila Novak. Izvolite. Hvala za besedo in lep pozdrav vsem. Mi smo sprejeli obe skupini, tako društvo Iskra kot tudi ŠOS. Poslušala sem obe strani, ker vsi vemo, da imajo zgodbe dve strani, dve plati. In ker je moje študentsko življenje že zelo daleč za mano, sem se težko odločala, ker oboji, bom rekla, so bili zelo prepričljivi. Seveda ne bom se odločala glede na preference Združene levice oziroma, da je to vložila Združena levica, to bi gotovo bil zame protiargument, ampak sem vprašala študente našega podmladka in sem vprašala, ali se vam zdi, da je vse v redu, ali potrebujemo nov zakon, ali ga ne potrebujemo in so vsi v en glas rekli, da ga potrebujemo, da stvari niso dovolj transparentne in da se okrog volitev preveč stvari dogaja v neprimerni smeri. Jaz ne želim biti razsodnik, pravzaprav sem hotela najprej pohvaliti te študente, tako vas kot drugi del, da ste sploh sprejeli odgovornost, ker danes je problem, ker ljudje ne želijo sprejemati odgovornost in voditi nekih organizacij ali nekih akcij, tako da z tega vidika po moje zaslužite oboji pohvalo. Vi, ki ste sprejeli te funkcije in jih upravljate in vi, ki ste se prostovoljno lotili te naloge, ko ste ugotovili, da pač nekaj ni v redu. Kaj pa želim povedati? Jaz bom ta zakon, ne glede na to, da ga je vložila Združena levica, podprla, ampak zakaj? Ker menim, da so stvari neurejene in da jih je potrebno urediti.
Ne vem, najbrž zakon ne bo dobil podpore, ampak želim povedati in dati znak, da je stvari treba urediti. Če se dogajajo takšne nepravilnosti, netransparentnosti okrog volitev, to se pravi, da stvari niso dorečene in da nekdo mora za to odgovarjati. To se pravi, da je treba zakonodajno podlago vsekakor urediti. Se pa tudi sprašujem, ne glede na to, ali gre za status osebe javnega prava ali zasebnega prava, ko gre za denar, ki ga nismo sami zaslužili, ga je treba uporabljati transparentno in zakonito. In tudi to mislim, da mora biti urejeno zakonom, transparentno in zakonito. Se pa tudi sprašujem, ali pa morda študentska organizacija obrača preveč denarja. Ali je ta način financiranja pravilen? Ali je to njena naloga, da upravlja nepremičnine ali se in se ukvarja z nakupovanjem nepremičnin in podobno? Jaz menim, da je zato študentska organizacija, da zastopa interese študentov, ne da se ukvarja s kakršnimi koli drugimi posli. Skratka, zakon bom podprla zaradi tega, ker je obstoječe stanje nesprejemljivo, slabo in želim, da se uredi. Bodi si, da se boste usedli skupaj in pogledali, kaj je treba spremeniti, vsekakor pa mora tudi ministrstvo pri tem, ki je pristojno za to področje, opraviti svojo nalogo. Hvala lepa. Preden gremo naprej, vas obveščam, da poslanka Marijana Kotnik Poropat pooblašča poslanko Marijo Antonijo Kovačič. Se je nam pravkar pridružila. Besedo ima kolega Kamal Izidor Šakar. Hvala lepa, predsednica, in upravičilo, ker vas je ob klicanju prehitela narava. Skratka, zelo sem vesel, no, da se je po začetni oziroma uvodni razpravi in tem eklatantnem notranjem boju med nekimi med študentskimi predstavniki ta diskusija razvila v neko, bom rekel, zelo konstruktivno debato. Moram reči, da moram tukaj pohvaliti, no, ministrstvo, da je vsen nastopilo v vlogi medijatorja, da je nemudoma pristopilo k problemu, takoj, ko je bil ta, ko so bile te spremembe zakona vložene, tako da to štejem kot neko pripravljenost in željo, da ministrstvo tudi tudi v prihodnosti proaktivno pristopa k tej razpravi in nekim pozitivnim spremembam, ki bi se lahko zgodile. Na vse zadnje, obstaja v okviru Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport tudi svet vlade za študentska vprašanja in gospod Sorčan se je že prej referiral na sedmi člen, na tretji odstavek, na cel sedmi člen zakona o skupnosti študentov in v poslanski skupini Modernega centra. Seveda na nek način smo naklonjeni določenim spremembam v delovanju študentske organizacije Slovenije, pa vendar v poslanski skupini smo opravili eno tako malo daljšo razpravo, tudi na stranki smo se veliko pogovarjali o tem in smo nekako prišli do zaključka, da za nas še vedno velja rek nič o mladih brez mladih. In ta postopek, ki je bil sproveden strani ene izmed političnih skupin znotraj ene izmed organizacij, študentske organizacije Univerze v Ljubljani in preko političnih sredstev, ki jih imajo v državnem zboru poslanske skupine Združene levice predlagatelja teh sprememb tega zakona, se mi ne zdi ustrezen. Zaradi tega tudi v poslanski skupini Stranke modernega centra ne moremo podpreti teh predlaganih sprememb zakona. Namreč, če se še enkrat osredotočim na sedmi člen zakona, ki ga je gospod Sorčan tudi prej
prebral, menim, da bi morali in tudi sam se bom zauzemal za to, da se v sodelovanju z študentsko organizacijo Slovenije in predstavniki študentov ter seveda ministrstvo kot tist nek krovni skrbnik te, te zgodbe opravi neka javna razprava, da se poskuša, lahko tudi predsednica predlagam v okviru tega odbora, da se upravi neka razprava, imate to možnost, lahko tudi skličete javno predstavitev mnenj, če je taka želja oziroma tudi vaš interes in predlagam, da se na nek način usedemo za mizo in poskušamo narediti študentsko organizacijo Slovenije oziroma ta zakon, ki je danes pred nami, boljši, vendar v sodelovanju s zainteresirano javnostjo. Hvala lepa. Zdaj sta dve možnosti. Če damo ta zakon v javno obravnavo, potem danes prekinemo sejo na tej točki. Ali mislite pripraviti nov zakon? Hvala lepa. Se upravičujem, narasel mi je pritisk in kadar mi narase pritisk, sem lahko do nekoga tudi osebno žalil, tako da se naprej upravičujem, ampak spoštovani kolegi, jaz sem že kar nekaj časa na tem svetu in tudi v tem domu, ne sicer veteran, ampak dlje časa, kot veste, državni svet smo že tretje leto in nikakor ne morem sprijeti, ker to je zdaj že tretji, četrtič, petič, začelo se je, ko je to rekla, ko smo predlagali državni svet neko spremembo zakona v zvezi z angleščino pri določenih stvareh in se je oglasila takrat poslanka takratne stranke, mislim, da je bila še Pozitivna Slovenija, Maša Kociper in tako naprej in vedno se reče v imenu poslanske skupine TPT. Se domača naloga vsakogar, ki postane poslanec ali poslanka, je, da odpre ustavo, jo imam tukaj, Republike Slovenije in 82. člen seveda zelo jasno in v čisti slovenščini, skoraj čisti slovenščini pravi, poslanci ste predstavniki vsega ljudstva in ne podlegate kakršnim kolim navodilom. Jezikovno je to sicer hiba, ker tudi naša ustava ni 100%, moralo bi biti seveda nobenim, nikakršnim navodilom. Tisti hip, ko kdo od vas in se iskreno opravičuje, to je izrazito moje osebno mnenje, ne nastopam kot državni svetnik, ampak kot Zoran Božič, reče v imenu poslanske skupine je to eklatantno kršenje ustave Republike Slovenije, njenega 82. člena in prosim vas, da tega ne počnete naprej in sem bil dolžan, da to spregovorim neposredno slovenski javnosti. Kot veste, v Republiki Sloveniji ima oblast ljudstvo in vi ste vsi skupaj predstavniki slovenskega ljudstva, ne pa političnih strank. Do gospoda kolega Šakarja pa sicer čutim enako spoštovanje kot vseh drugih, ampak če se to ne bi zgodilo, želim petič, mi ne bi narasel pritisk. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj na vrsti je kolegica Anja Bah Žibert. Ampak predlagatelj ima prednost, se opravičujem. Hvala za besedo, kolegica Žibert, bom prec. Rad bi se samo odzval na navedbe strani SMC, nič o mladih brez mladih. Ja, pa to je res neka maksima, ki velja in je pravilna. Mislim, kdo se s tem ne bi strinjal, ampak tukaj nimamo težav, da se nekaj dogaja brez mladih, oziroma ja, v resnici točno to imamo. Dogaja se nam notranja privatizacija študentskega organiziranja s strani določene študentske oziroma določenih študentskih klik in tukaj pa je potem široka participacija mladih v veliki meri onemogočala. Kot smo lahko slišali, mislim, nekaterim političnim skupinam, ki bi recimo želele participirati na študentskih volitvah, se zavrača kandidature, zato ker so jih poslali po priporočeni pošti,
kar je edino pač normalno, zato da imaš ti zazihran, da si poslal v roko tisto kandidaturo na mesto po navadni pošti. In se je volilna komisija ene izmed študentskih organizacij na univerzi odločila, da te kandidature preprosto niso veljavne in je določena klika znotraj študentskega organiziranja na tak način onemogočila opozicijo, preden je ta sploh lahko kakorkoli kandidirala. Dogajalo so se nam pretepi na študentskih volitvah, ustrahovanja, slaba dostopnost volilnih skrinic, če vsega podpornega aparata zasebnih firm, ki so zvezane za eno ali pa drugo študentsko kliko, tukaj niti ne omenjam, ampak seveda sodeluje v teh volitvah, ki ne bi bile demokratičen proces, ampak če se ti dogajajo določene predvolilne dejavnosti, pri katerih aktivno sodelujejo tudi tako nočni klubi, pa to pravno formalno ni del volilne kampanje. To še zmeram pomeni, da imamo hud problem z transparentnostjo nekega demokratičnega postopka, z njegovo preglednostjo in tako naprej. In ravno zato pač vnašamo te določbe v zakon o skupnosti študentov. Zaradi tega, ker niti taka osnovna demokratična praksa, kot je transparentna in svobodna izpeljava volitev, ni samoumevna predvsem v študentskih organizacijah univerz. In to je problem, in to je velik problem. In seveda klike, ki izvajajo notranje privatizacijo študentskega organiziranja, bodo branile te svoje fevde in te svoje pač sporne prakse do ta zadnjega, zaradi tega, ker se pač počutijo ogrožene in tukaj niti ne gre za to, da se ni upošteval sedmi člen zakona, seveda se je upošteval. Vsem pravno formalnim določilom je bilo tukaj zadovoljeno, ravna razprava poteka že več let in imamo pač zelo preprost problem, da je, bom rekel, upam si reči, da velika večina študentskega organiziranja plodna, je zdrava, prispeva k lokalnim skupnostam, prispeva k študentski zborbi, tako kot se mora, ampak ravno na tem zdravem modelu se šlepajo nesprejemljive prakse. In pač lahko zdaj oziroma v dneh ali pa tednih, ki so vodili do seje današnjega odbora, smo lahko poslušali, ja, kaj se bo pa potem zgodilo z zavodi znotraj študentskega organiziranja, kaj se bo zgodilo s klubi, pa tako naprej. Nič dramatičnega se ne bo zgodilo, ne s klubi, ne z javnimi zavodi, samo mogoče bojo malo lažje zadihali, malo lažje funkcionirali, ker jih bojo nehale obteževati 20-letne nesprejemljive prakse oviranja, izvajanja volilnega procesa in koruptivne prakse, ki domujejo v študentskem organiziranju. In kot sem že prej povedal, gledajte, gre za bazično transparentnost in proti koruptivnost, to je namen tega zakona. Sicer pa vsi beremo časopise, kdo, ki je starejši, je lahko prebral že več naslovov na temo, kaj vse se v študentskem organiziranju dogaja, sicer pa pomam lahko tamle kolega Novaki študentske Iskre lahko navede pač ene parih par v nebo bijočih primerov, ki govorijo o tem, da pač notranji nadzor v študentskem organiziranju pač ne deluje in tukaj mora vstopiti država z računskim sodiščem, s klauzulom o preprečevanju korupcije, z javnim naročanjem, z ureditvijo volitev v študentske organizacije in z določbo, da je študentska organizacija pravna oseba javnega prava. Koncesijska dajatev, lejte, to so sredstva iz študentskega dela, iz dela vseh študentov, ki so člani študentske organizacije pod nujnostjo in je pač edin prav, da se ta sredstva porabljajo namensko, transparentno. Ne, zdaj predstavniki obeh študentskih organizacij ste že izrazili svoje mnenje, jaz bom dala še besedo kolegici Anji Bah Žibert in potem bomo zaključili prvi člen, ker mislim, če ne bomo v vsak izražil svoje mnenje in ne bomo prišli nikamor. Izvolite. Hvala lepa, predsedujoča, za besedo. No, po vsej tej razpravi mislim, da bi bilo končno, ne, najslabše, če bi ta razprava izvenela, da se kdorkoli od nas, poslancev, ki dejansko odločamo o zakonih, dajo tis, da se postavljamo na posamezno stran kakšne
skupine študentov, bodi si, če je ta skupina nekomu politično blizu, bodi si, da nekomu drugemu ni. Bistveno pri tej zadevi je, da se odločamo potem, kaj je prav in kaj ni prav. In da sledimo temu, kaj bi bilo najbolje za študente kot takšne, ki se seveda imajo so pravico tudi organizirati in prav je tako. Ne. Tudi jaz danes pozdravljam veliko prisotnost študentov. Jaz upam, da bojo prišli tudi ob drugih razpravah, ko bomo imeli o njihovih vprašanjih, ker je, mislim, da pred njimi kot prihodnost še kako pomembno, da se udejstvujajo. Bi se pa dotaknila nekoliko bolj amandmajev poslanske skupine SDS. Ne. Mi predlagamo tukaj, ko govorimo o volitvah v študentsko organizacijo, da je opcija upravni spor. Jaz verjamem, skoraj da verjamem, sicer sem pa zelo naivna, ne, če temu ni tako, da bi vsak, ne, vsak, ki je aktiven v študentski organizaciji, moral to pozdraviti. Zakaj? Zato, ker če si izvoljen, zagotovo ne želiš, da zato, ker ni pravnega sredstva, ostaja tvoja izvolitev pod nekim vprašajem. Ve se, da je bilo nekaj narobe ali pa mislijo nekateri, da je bilo narobe, in seveda oni ne morajo te zadeve dokončati. In na drugi strani, tisti, ki volijo in ki so izvoljeni, ne, ali pa niso izvoljeni, morajo imeti prav tako pravico, da če sumijo, da je karkoli narobe, da imajo možnost za to izrabiti, uporabiti ustrezne mehanizme. Tukaj enostavno ne vidim, se mi zdi, da je to korist slehernega študenta. Kajti sicer bo po moje ta procent, o katerem zdaj govorite, 10%, ponekod 20%, samo še nižji. Zakaj? Zato, ker pač ne bojo več verjeli v to, da volitve potekajo transparentno in da se tam vse dogaja tako, kot se mora. Če ni možnosti za ustrezne ukrepe. Jaz bi seveda si želela, da bi tukaj obe strani najdle skupni jezik, ker je to dobro za tiste, ki so izvoljeni, kot za tiste, ki hodijo na volitve. In kot drugo, ne, me po svoje žalosti, ne, da moramo dobesedno predlagati zakonske materije, ki nekako plačila, izplačila študentskih funkcionarjev izenačijo z neko drugo strukturo v javni upravi. Zato je tako, veste, zdaj, ko so danes tle študenti, veliko krat poslušamo, kako dobro smo plačani poslanci, ne, nekdo bo rekel, mnogo preveč, slišali smo tudi predlagatelje, njihove strani poslance na minimalce, pa tako naprej, ne, ampak dejstvo je neki, ne, mi sprejemamo zakonodajo. In zdaj, če bi hotel, ne, bi se pač poslanci skupaj usedli in bi rekli, zdaj pa imamo malo premalj, dajmo dvigen troke, pa bomo plače dvigani. Ne. Pak to tako ne gre. In da se sama študentska organizacija ne spomne, da bi se nekje omejila na tak način, da bi vsak od študentov vedel, koliko kdo odnese in kaj naredi za nek denar, za katerega dobi, javno in transparentno, je to slabo. Je to slabo za funkcionarje, ki so lahko zelo delavni, naredijo zelo veliko, pa morda dobijo zelo majhno plačilo za tisto ali pa na drugi strani nekoga, ki morda ne naredi toliko, pa je izplačilo toliko višje. Jaz mislim, da v interesu študentov je gotovo, da se natančno ve, za kakšen denar kdo dela in kaj je za ta denar tudi ustvaril. Tako da jaz ne vidim potrebe po posebnih razpravah, dodatnih o nekih amandmajih, ki se mi zdijo, da res sledijo eni zdravi pameti. Se pravi,
demokraciji kot taki in da je pač vse, kar je povezano z volitvami, transparentno, ne glede na to, na katerem nivoju se igremo, ne. Ali pa potem, ko govorimo o nekih plačilih, kar končno gre vse skupaj iz nekih skupnih žepov. Žepov državljank in državljanov, pa kakorkoli že stvari obračamo. Prej bilo sicer rečeno ena lepa beseda, nič o mladih brez mladih, ne. Jaz se to zelo strinjam, jaz upam, da se bo SMC tega spomnil vedno, ne. Tudi ko bomo zdaj v prihodnje govorili o problemih, ki se tičejo rokov študentov, ki še kako bremenijo študente, pa tudi profesorje, tako da jaz pozdravljam to, ampak jaz mislim, da danes ne govorimo brez študentov. Bili so povabljeni eni in drugi, vsi so se lahko tudi svoje stališča predstavili pri posameznih poslanskih skupinah in menim, da če bi pa bilo karkoli, pa na nek način bi se lahko tudi oni kot močna organizacija lotili priprave zakona tudi samostojno s podpisi in morda na ta način vključili mnogo več študentov. To bi pa jaz pozdravila. Ampak je pa zelo pomembno, se pravim, na kakšen način se tega lotimo in da ne zastopamo zdaj samo interese enih, ker so nam blizu in pozabljamo na druge. Jaz mislim, da če nam je interesu, ne more biti v tej državi to, da kdorkoli je kjerkoli izvoljen, da v to ni dvoma. Ker sicer se nam bojo dogajale stvari, kot smo imeli priča pri odvetniški zbornici, potem pa zaključim, ko si je pač ta sama na neki skupščini, ne, pejte pogledati, kakšna je potrebna sklepčnost, dvigalna upisnino za mlade, ki pač prehajajo iz kandidatov v odvetniške službe in potem njihov predstavnik mladih reče, da tudi oni to podpirajo. Pri tem pa ne zna niti odgovoriti, kdo vse od mladih je pri tem sklepu sploh sodeloval. To se mi zdi pa najslabša pot in jaz verjamem, da stvari, ki jih tudi predlaga Slovenska demokratska stranka, niso slabe, če jih le želiš videti. Predvsem pa mislim, da bojo v korist tudi študentom, ne zaradi tega, da bi se želeli vmešavati neposredno v vaše delo, ampak tudi k vaši večji transparentnosti in uspešnosti. 10% mora biti za vas tudi en alarm, rdeča luč, da je pa morda vredno narediti še kak korak naprej in narediti k spremembo k temu, da se odprete in približate študentom. Hvala lepa.